Dobro jutro in lepo pozdravljeni v še eni jutreni vdaji TV Ljubljana. Zgleda, da bo danes lep in sončen dan in da se bo malce ogrelo. Seveda nam bo pa več o vremenu danes povedala naša Pija, ki se bo prav tako modila po terenu. Kajti danes imamo za vas opet pripravljen pester program. Kot prvo se bomo odpravili v krajinski park, tukajle nad Tivolijom, se pravi na Rožniku, da vidimo, kaj so pripravili v mestni občini. Potem pa zopet nekaj iz mestne občine Ljubljana, pogovarjali se bomo o samooskrbi Ljubljane. Torej, z Marušo Markovič, z oddelkom za varnost okolja, bomo govorili, kako samooskrbna je lahko Ljubljana, če lahko dovolj hrane pridelamo sami in koliko jo tudi pridelamo za prebivalce Ljubljane. Potem pa malce bolj športno obarvan program. Z nami bo Nina Žabjek, kapetanica rokometnega kluba Krim Mercator. Naše rokometašice prav dobro in gre, slišim. Nato pa še svetovni dan mladih prostovoljcev, da slišimo, kaj počnejo v slovenski filantropiji. Pija se pogovarjala s Tjašo Arko. Tako da le ostanite z nami. Vse od 8 do 11 ure bo program prav pester. Danes nimamo vadbe, danes je za vas pripravljen živalski kotiček, da spoznamo, kateri živali še potrebujejo nov dom v zavetišču Gmajnice. Tako da se že veselim in upam, da bo sonce čez cel dan lepo sijalo in nas grelo, da bomo tudi v dopoldan in popoldan odkorakali dobre volje in nasmejani. Ni bilo pa nič kaj manj burno v zgodovini. Kajti danes je pa v zgodovini zgodilo kar nekaj zanimivih stvari. Nekateri so se rodili, nekateri so preminuli, morda se je kaj vnelo, morda se je kaj potopilo, spoznali bomo pa zdajle. Njega vsi poznamo, nedvomno eden največjih ime naše, se pravi, svetovne zgodovine. Kajti na današnji dan se je leta 1450, le tri letja po odkritju Amerike, v kraju Vinči rodil eden največjih genijev človeštva, Leonardo da Vinci. Slikarstva se je učil v Firencah, kasneje pa je učel v Milano in delal za vojvodo Ludovika Sforco. Najbolj je poznan po sliki Mona Lise in freski Zadnje večerje. Bil je tudi velik izumitelj in arhitekt namenskih sistemov. Do konca življenja je bil v Franciji. Tako ja, potem je kasneje bil v Franciji, drugače pa, kaj on že narisil, tanke, kako se hodi po vodi lahko s takimi napihljivimi baloni, res je imel ni dejansko to zgradil, je pa samo zarisal, si zamislil, kako bi to lahko sestavili in izumili. Ne. Celo nekakšno potaplaško upremo je že razvil, se spomnim, kaj ti takrat je turška mornarica kar ogrožala beneške vode in kako bi lahko od spodaj vrtali luknje v turške ladje, da bi se te potopile. Leonardo da Vinci, nikoli ga ne bomo pozabili, ne. Sploh pa ne tudi Mona Lise, ki visi v Louvru. Na današnji dan nas je pa zapustilo tudi eno veliko ime zgodovine. V gledališču je v prisotnosti žene na ta dan leta 1865 atentator ubil 16. predsednika ZDA Abrahama Lincolna. Ker se je zavzel za odpravo suženstva, se je 7 južnih držav odcepilo in tako je prišlo do ameriške državljanske vojne, v kateri so zmagale sile zveznih severnih držav. Po njegovi zaslugi so podpisali razglas o odpravi suženstva. Abraham Lincoln preminil na današnji dan. In še nekaj se je potopilo. Na prvo vožnjo iz Southamptona v
New York se je britanska potniška ladja Titanic odpravila 10. aprila. Na njej je bilo 2224 potnikov in članov posadke. Ko se je v Severnem Atlantskem oceanu zaletela v ledeno goro, je vanjo pričela vdirati voda in se je tega dne leta 1912 potopila. V največji morski nesreči je umrlo kar 1503 ljudi, med njimi je bil tudi kapitan ladje. Titanik obeležen z legendarnim filmom, katerim smo spoznali Leonarda DiCapria. Ne, drugače pa na današnji dan leta 2019 tudi zagorelo v Notre Dame. Zagorel je Notre Dame in mislim, da obnove še vedno potekajo Notre Dame v Parizu. Tako da bogato, zgodovina je vedno bogata, da si ima kaj za naučiti. Saj veste, glejmo nazaj, da ne bomo ponavljali napake zgodovine, čeprav se včasih zdi, da je vse ciklično in krožno in da pač drugače ne gre. Daj pa mislim, da je čas, da si počasih ugledamo, kateri kuški in kaj se dogaja vse v zavetišču Gmajnice. Tam se je pa seveda mudila naša Gala, pa poslušajmo in si poglejmo, kako tam prebivajo živalce. Lepo pozdravljeni ponovno v živalskem kotičku na Ljubljana TV. Z mano je gospod Marko Uman iz Ljubljanskega zavetišča za zapuščene živali in danes bova spregovorila, katere živali tukaj v zavetišču sprejemajo in kako jih oskrbijo. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, katere vse živali sprejmete tukaj v zavetišču Ljubljana? V zavetišču Ljubljana sprejemamo vse hišne živali, se pravi vse zapuščene hišne živali. Večinoma so to psi in mačke. V zadnjem času je pa tudi vse več drugih hišnih živali. Predvsem med njimi je največ kuncev, potem želvic, sobnih ptic, predvsem nimfe in skopčevke, pa tudi ostale druge živali, tudi bolj eksotične, katerih je pa manj. Katera pa je bila mogoče najbolj neobičajna žival, ki ste jo sprejeli, če se morda spomnite kakšnega primera? Najneobičajnejša je verjetno vsaka eksotična žival, recimo kače ali pa recimo kakšni eksotični plezilci. Recimo v zavetišču smo imeli že agame, smo imeli že legvana, smo imeli pitone, smo imeli tudi gade in druge, oziroma gože. In druge bolj eksotične vrste. Ne tako eksotični so mogoče vietnamski prašički oziroma Göttingeri, kateri zaenkrat so na meji med hišnimi živalmi, ker jih nekateri imajo kot hišne ljubljenčke oziroma uradno še zmerom veljajo za rejne živali, ker so pač prašiči to. Sicer pa prednjačijo sobne ptice, med katerimi so pa mogoče bolj eksotične kakšne are, recimo tudi kakšne druge posebne oziroma redkejše vrste papig. Najbolj zanimivi so recimo kakšni žakoji, tudi takšni so bili, ki so že govorili, se nas pozdravljali in tako naprej. Prej ste omenjal prašička, torej kaj pa če recimo najdemo ovco ali pa kravo, te živali tudi napotimo k vam v zavetišče oziroma kako postopati v tem primeru? Ne, rejne živali, to pravi ovce, koze, krave in podobne živali so rejne živali in teh v zavetišču ne sprejemamo. Vkolikor opazimo nekje bežečo kravo, verjetno pobegnila z bližje farme oziroma kmetije, zato je v tem primeru najbolje poklicati na veterinarsko upravo, kjer imajo zabeležene na vse rejce in kolikor pač poznamo lokacijo, čim bolj točno lokacijo, lahko preverimo pri najbližjih rejcih, če mogoče kdo pogreša. Lahko se obrnemo, če poznamo seveda tudi na pristojno veterinarsko organizacijo, ki upravlja veterinarske storitve za te rejce. Skratka, najbolje je priklicati pristojne organe. Veterinarska inšpekcija, veterinarska ambulanta oziroma
klinika. Torej, zdaj sva spregovorila o tem, kako postopati v primeru, če najdemo rejno žival, kaj pa torej, če najdemo hišno žival. Kako postopamo v tem primeru, če nekje na, v naravi, na ulici najdemo tavajočo, izgubljeno hišno žival? Ja, pri taki najdenem živali moramo najprej ločiti, ali gre za hišno žival ali gre za prosto živečo vrsto. Recimo, kakšne ptice, te, ki so pri nas v prosto v okolju, oziroma se druge živali, ki živijo prosto v naravi, če so poškodovane, se kliče azil za prosto živeče živali. Se pravi, tudi v tem primeru, če najdemo vrano, ježka, karkoli podobnega, kličemo azil za prosto živeče živali. Zavetišče se pa pokliče samo v primeru, če najdemo psa, mačko, potem dihurje, oziroma vse te hišne živali, kot smo jih prej naštevali. Pri tem je vedno dobro poklicati zavetišče in preveriti, če mu da to žival kdo pogreša. Namreč lastnik je lahko samo iz vogala na sosednji ulici in to žival išče. Se pravi, preden jo pripeljamo v zavetišče, preverimo, ali morda ta žival pogrešena in je lastnik nekje blizu. Torej, kaj pa recimo, če ugotovimo, da lastnika ni blizu in da žival rabi v bistvu zavetišče in je ne moremo sami pripeljati? Kako postopamo v tem primeru? Seveda v primeru, da žival ni pogrešan oziroma je skrbnik neznan, v tem primeru obstajata dve možnosti, ali poskušamo preko socialnih omrežij hitro najdete skrbnika, vkolikor pa gre za nujnejše primere oziroma seveda, če je ta žival dlje časa, je pa najbolj pomembno, da ji omejimo gibanje. Namreč, če mi iz avta opazimo, da tam po enem polju teko pes, pa kličemo, ko pridemo v službo, je v tem času pes lahko že ne vem kam daleč prišel. Zato je za uspešen ulov zelo pomembno, da imamo omejeno gibanje oziroma, da spremljamo žival, kje je. Zavetišče se poskuša v najkrajšem možnem času odzvati in zagotoviti ulov. Pri tem je pomoč najditelja lahko zelo dobrodošla. Nikakor pa ne poskušate sami ujeti živali, še posebno ne, če kaže strah, če kaže znake agresije, če opazite, da je bolna, poškodovana, da se ne poškoduje še bolj oziroma žival lahko v ob napačnem prijemu ali pa iz strahu tudi ugrizne oziroma poškoduje krvnika oziroma najditelja. V primeru, da gre za poškodovano žival, seveda se odzovamo takoj, oziroma v najkrajšem času, vkolikor pa gre za nepoškodovano žival, pa je odvisno od okoliščin. Velikokrat so živali pobegle, sploh nekatere, ki jih poznamo in potem v krajšem času odidejo domov, oziroma obvestimo skrbnika, da tudi če ga ni v bližini, da se žival vrne potem njemu. Vkolikor pa ni neznan skrbnik oziroma žival recimo lahko povzroči nesrečo oziroma je na tveganem okolju, recimo kot je avtocesta, v takem primeru pa seveda tudi ukrepamo takoj. Sicer zba zakonu je dolžnost po 24 urah, vendar se poskušamo odzvati čim prej, še posebej, ker tukaj je veliko pomoč najditelj z svojim spremljanjem in pa pomočjo pri ulovu. Po ulovu je potrebno izpolniti dokumente, da se ve, kje je žival bila najdena, potem tudi, če je kakršnokoli tveganje dobro, da imamo zavedenega najditelja, da ga lahko potem tudi povratno obveščamo, če ugotovimo kakšne bolezni in pa seveda zabeleži se tudi vse okoliščine najdbe. Po sprejemu v zavetišče se vse živali pregleda in skuša ugotoviti znake lastništva. Najpogosteje oziroma najbolj znan prepoznaven znak je zdaj mikročip. To je v bistvu eno mehno koriževo zrnce veliko zadevca, ki je pod kožo živali in za posebno napravo odčitamo eno tako številko kodo, ki jo vnesemo v spletno aplikacijo in na podlagi te kode, kot recimo pri registrski številki avtomobila, potem ugotovimo lastnika oziroma skrbnika živali. Vkolikor so navedeni kontakti, je potem obveščen lastnika preprosto, ga hitro obvestimo in potem vračamo žival nazaj lastniku. Če pa žival nima tega znaka, je pa potem prepoznavanje lastništva bistveno težje. Iščemo še druge znake, kot recimo na ovratnici kakšen kontakt napisan ali pa recimo pri psih, ki so še starejši, če imajo tetovirno številko, sicer tega zelo redko.
Oziroma poskušamo tudi preko socialnih omrežij za objave na spletni strani najdeti skrbnika živali. Kaj pa recimo, če skrbnika ne morete ugotoviti oziroma najti ali pa če ta celo ne želi prevzeti svoje živali, kako postopate potem v tem primeru? V primeru, če lastnika ne najdemo, če tudi ni mogoče ga najti preko socialnih omrež oziroma drugačen način, preko objav, potem žival seveda namestimo v zavetišču, v roku 24 ur zagotovimo klinični pregled oziroma veterinarski pregled, pri tem predvsem ugotavljamo, ali gre za kakšne bolezni, okužbe oziroma poškodbe. Preventivno odpravljamo parazite, potem sledi cepljenje proti kužnim boleznim in pa seveda vse živali so po kliničnem pregledu nameščene v karanteno. Karantena traja 10 oziroma 14 in več dni oziroma dokler se ne izloči oziroma ne ugotovimo, da so živali načeloma zdrave. Oziroma v tem času tudi ugotavljamo vedenske lastnosti, skratka cel kup preiskav se naredi in pa te živali potem pripravljamo na po zaključeni karanteni na posvojitev, se pravi ob tem se opravi po končani karanteni sterilizacija, kastracija, označitev z mikročipom in registracija. Super, Marko, najlepša hvala za vse te informacije. Zdaj pa si poglejmo še, katere živali zdaj iščejo nov ljubeč dom. Se gledamo. Da, tako je. Živali iščejo dom in dom še vedno išče King. Dom išče ameriškemu Staffordshire terjerju podoben pes in sicer mešanec King. King je nekoliko starejši, star je 11 let, a kljub temu ohranja dobro kondicijo ter igrivost. Še posebej, če je žogica rdeče barve, je takoj pripravljen na akcijo. V preteklosti je storil nekaj neumnosti in zato si prislužil oznako nevaren pes. V javnosti mora nositi nagobčnik in biti ves čas na povodcu. V enem od pretepov si je poškodoval oko in oslepel. Najbolje se počuti brez katerekoli druge živali, ker je na eno oko slep in letom primerno že slabše sliši, mu je mirno okolje najljubše. Najbolje mu je, mu odgovarja dom brez drugih živali, kjer bi lahko v miru preživljal svojo starost. Išče skrbnika, ki ga bo sprejel takšnega kot je in skupaj z njim lovil rdeče žogice. Tako da, če imate primeren vrt, hišo in že izkušnje z psmi, takele srednje do večje rasti, si le morda oglejte Kinga, razmislite o njemu, pojdite ga obiskati v zavetišče in morda boste prav vi tisti, ki mu boste namenili še tako lepo in živahno jesen življenja, da bo do konca svojih dni lahko z vami lovil rdeče žogice. Zdaj pa na hitro v oglase, po oglasih pa pija z aktualnimi novicami, prometom in vremenom. Stanite z nami, se gledamo. Thank you.
Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebojeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. Po pozdravljeni vdaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Takole smo že nazaj in čas je, da se vsi prebudimo z aktualnimi novicami. Kako je v prometu, je kje kaj gužve, je kakšen tunel zaprt in seveda, kako dolgo nam bo sonce še sijalo. Jaz upam, da kar cel dan tja do 7 ure zvečer. Naj bo sončno in toplo, več o temu pa seveda Pija. Ponovno dobro jutro tudi iz drugega studija. Ja, prav lepo jutro se zunaj že kaže, obetajo pa se tudi nekatere novice. In sicer Zdravstveni dom Ljubljana je v zadnjih dneh prijave na cepljenje začel zbirati na novo, prek spletne platforme Gospodar zdravja. Avtomatsko zbiranje jim omogoča, da se pacienti neposredno prijavijo na cepljenje. Doslej so se podatki prijav na cepljenje zbirali ročno pri osebnih zdravnikih, zato ponekod zaradi količine podatkov ti še niso bili vneseni. V Zdravstvenem domu Ljubljana opozarjajo, da če ste se za cepljenje do 9. aprila že prijavili pri osebnem zdravniku, se vam ni treba prijaviti še enkrat. Sicer naj bi bilo s prvim odmerkom precepljenih že 15% prebivalcev Ljubljane. Skupaj bomo zmogli. Tako v zdravju, kot tudi v prometu. Ta konec tedna od petka do 20. ure do ponedeljka do 5. ure zjutraj bo zaradi rednih vzdrževalnih del zaprta Štajerska avtocesta med Vranskim in Blagovico proti Ljubljani. Promet bo preusmerjen na vzporedno regionalno cesto. Zaprt bo tudi uvoz Trojane v obe smeri. Dela na vzhodni ljubljanski obvoznici pa so obnova priključka industrijska cona Moste na letališki cesti. Do 2. maja bo promet med razcepom za Dobrova in Bizovik potekal po 2 zoženih pasovih v vsakomer. Zaprt je tudi uvoz Ljubljana vzhod z Zaloške ceste proti Zadobrovi. Zaradi obnove predora Golovec promet poteka skozi eno predorsko cev dvosmerno. V obe smeri je prepovedan promet za vsa vozila z največjo dovoljeno maso nad 3,5 tone. Prelaz Vršič je prevozen samo za osebna vozila z verigami. V noči na petek med 20. in 5. uro pa bo promet skozi predor Karavanke potekal izmenično enosmerno. Predviden čas čakanja na prosto smer vožnje bo 30 minut. Na avtocesti A1 na ljubljanski vzhodni obvoznici je, tako kot vsako jutro, gneča tudi danes na priključku Ljubljana-Bizovik pri pokritem vkopu Strmec v smeri Malenc. Zaradi okvare vozila je zaprt počasni pas. Želim vam strpno in varno vožnjo, vremenski pogoji bojo vendarle zelo ugodni. Danes bo zjutraj in dopoldne precej jasno, sredi dneva in popoldne pa spremenljivo oblačno s kakšno kratkotrajno ploho. Predvsem v severovzhodni Sloveniji bo še pihal severni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 12, na Primorskem do 14 stopinj Celzija.
Po noči se bo postopno zjasnilo, jutranje temperature bodo od minus 4 do 1, v mraziščih Notranjske ter v nekaterih alpskih dolinah okoli minus 7, ob morju okoli 3 stopinje Celzija. Jutri bo pretežno jasno, popoldne v notranjosti Slovenije občasno zmerno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo od 9 do 14 stopinj Celzija. Opozorilo. Danes in jutri je še nevarnost jutranje pozebe. Obeti pa pravijo tako. V soboto bo na Primorskem delno jasno, drugod bo pretežno oblačno, pihal bo vzhodni veter, na Primorskem šibka burja. V nedeljo bo večinoma oblačno, občasno bo rahlo deževalo. Vremenska slika. Nad severno polovico Evrope je obsežno območje visokega zračnega tlaka. Z višinskimi severnimi vetrovi doteka k nam dokaj hladen in občasno nekoliko bolj vlažen zrak. Še napoved za sosednje pokrajine. Zjutraj in dopoldne bo precej jasno, čez dan pa spremenljivo oblačno. Danes popoldne bo nastalo tudi nekaj manjših ploh. Toliko zaenkrat o vremenu, kaj več vam povem prav kmalu. Zdaj pa predajam besedo nazaj tebi, Luka. Najlepša hvala, Pija. Takole upam, da bo tudi res sonce sijalo in sijalo in se ne bo dalo pregnati. Še dolgo ne. Še dolgo ne, kajti vsi se radi grejemo na sončku. Nekaterim je že zmanjkalo drv, no. Ne moramo imeti več tok mrz v aprilu. Drva so pošla, na kaj ne kurmo. Ne? Potrebujemo sonce, da nas greje. Pa se pogrejmo med kratkimi oglasi. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skozi srečen človek. Po pozdravljeni v oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Lepo vabljeni k ogledu naše nove jutranje rubrike Dobro z dobrim. Dobre navade, dobre prakse, dobra hrana. Kako lahko ustvarite nov produkt, ga spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8.30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kajti dobro gre skupaj z dobrim. Vidva stručkota, kaj je to 4K? UHD!
T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. Dobrodošli nazaj in čas je že za naše prve goste, tokrat na terenu, kjer se bo modila Pija, pa naj na hitro predstavim. Ljubljano poznamo kot eno izmed večjih kulturnih in družbenih stičišč Slovenije. Vsi, ki pa tukaj prebivamo, pa še posebej cenimo njene zelene površine, drevorede, mestne parke in gozdove. Ena od pomembnih organizacij, ki skrbi za zelena pljuča mesta, pa je tudi občinska služba Krajinski park Tivoli, Rožnik in Šišenski hrib, kjer je zaposlena tudi naša gostja Mateja Nosan-Marolt, ki nam bo podrobneje predstavila krajinski park. Pija, lepo pozdravljena ti in tvoja gostja. Tako, lep pozdrav tudi nazaj v studio iz malce še zarošenega, a vendarle že prav prijetno toplega vrha Tivolija, začetka Rožnika. Ja, hvala tudi za napoved. Rangerka Mateja je tudi že z nami. Za začetek bi vas mogoče kar vprašala, da si predstavljamo sploh, kje so sploh meje tega parka? Na eni strani so očitne, naprimer tam proti Rožni dolini, kjer je cesta. Kaj pa sicer? Ko vstopamo v Krajinski park, nas na vseh vhodih vedno pozdravijo tudi table, označitve, ki nam povedo, da prihajamo v zavarovano območje. Prav gotovo so jih gledalci vaše televizije že opazili, kadar so vstopali na območje Krajinskega parka. Sicer pa se Krajinski park Tivoli, Rožnik in Šišanski hrib razprostira, se pravi, od tega tivolskega dela, pa potem preko grebenov oziroma hribov Rožnika, Debelega vrha, Šišenskega vrha, Tivolskega vrha, vse do Koseškega Boršta, do Koseškega Bajarja, do moča za Mošenico. Tam v bistvu ta gozdni del pride spet v uravnani, bom rekla poplavni gozd in se zaključi površinami, kmetijskimi površinami in na koncu z potjo spominov in tovarištva, ki nekako zaključuje to mejo. Na eni strani park omejuje večna pot, pa potem Vodnikova cesta in pa Celovška cesta na drugi. Se pravi, nekje na temu severo-zahodnem delu Ljubljane je lociran Krajinski park Tivoli, Rožnik, Šišenski hrib. V Tivoliju se table začnejo dosti pozno. Ali celoten park Tivoli sodi v Krajinski park? Ja, celoten mestni park je ena, v bistvu bom rekla, enota Krajinskega parka. Mi radi rečemo, da imamo dve nekako enoti, se pravi, ena je ta zelena javna površina, urejena mestnega parka. Drugi del je pa potem ta gozdni prostor, ki je pač nekako drugačen, je predvsem mogoče bolj divji, tu imamo ta bolj pristen stik z naravo, dočem Tivoli je pa bolj urejen, tudi kot spomenik urejene narave razglašen. Spomenik urejene narave, kako lepo se to sliši. Sicer pa koliko časa pravzaprav že obstaja ta krajinski park? Katere so bile tiste glavne prelomnice v zgodovini? Takih pomembnih letnic je več. Če izpostavim prvo, to je leto 1984. To je bila letnica, ko je bilo območje prvič razglašeno za naravni spomenik. Takratne ljubljanske občine, takrat jih je bilo še več, so območje prepoznale kot pomembno območje za ohranjanje narave, tudi kot pomembno krajinsko identiteto tega mesta in območje razglasile za naravno znamenitost. Potem pa je v letu 2015 bil pripravljen nov odlok o krajinskem parku, ki ga je sprejela mestna občina Ljubljana in ga s tem tudi pač ponovno zavarovala. Pomembna je tudi letnica 2016, ko je bilo območje predano s koncesijsko pogodbo v upravljanje javnemu podjetju Vodovod kanalizacija Snaga in od leta 2018 v sklopu tega podjetja deluje služba Krajinski park, Tivoli, Rožnik in Šišenski hrib. Obiskovalci nas prepoznajo tudi po teh uniformah, ki jih nosimo, kadar smo na terenu.
Ja, kar pestra zgodovina in zelo dobro, da imamo tudi sredi glavnega mesta v resnici krajinski park. Zelena pljuča Ljubljane, bi lahko rekli. Sicer pa sva zdaj le tukaj, kjer se nahajava. Nahajava se malce višje od bazena Tivoli, bolj proti Jakopičevemu drevoredu in tukaj, kjer stojiva, je sicer potka, ampak bi bilo mogoče bolje verjetno, da ne bi hodili, kaj ne? Ja, to nahajava se na območju naravnega spomenika pod Turnom. Gre za rastišče evropske gomolčice in prav v tem času, se pravi od začetka aprila pa do nekje do začetka maja, ta drobna belocvetna rastlinica cveti. Zakaj je območje razglašeno kot naravni spomenik, se mogoče sprašuje. Gre za to, da je bila rastlina prav na tej točki prvič opisana, najdena in prvič opisana. Govorimo o botaničnem, botanično opisana. Zgodba je šla nekako tako. Leta 1762 je na Ljubljanskem liceju, zdaj bi rekli na Ljubljanski gimnaziji, poučeval botanik Franz Xaver Wulfen in v svojem prostem času pač raziskoval okolico Ljubljane in na tej lokaciji najdel to belo cvetočo rožico, jo otrgal, spravil v svoj herbari in na njo malo pozabil, potem pa, ko je hotel, preveriti, kaj bi to za ena rožica bila in je ugotovil, da pravzaprav še ni bila opisana. In tako jo je on opisal in jo takrat poimenoval gomolska zvezdica. Potem pa so kasneje botaniki ugotovili, da pravzaprav ta poimenovanje ni ustrezno, da je ta vrsta bolj podobna rodu pseudostelarija, to je sicer azijski rod in tako pač, in kaj gre za edino vrsto tega rodu v Evropi, pač to vrsto, to rožico poimenovali evropska gomolčica. To rastišče je sedaj zavarovano kot naravni spomenik, prav zaradi tega, ker je bila rožica tu prvič opisana. Je pa rožica na tem rastišču še vedno dobro uspeva, zato pa je pomembno, da z območjem dobro gospodarimo, predvsem govorimo o gospodarjenju z gozdom, ki naj bo primerno v tem spomladanskem času, pa da se neke rekreacijske aktivnosti tu ne izvajajo, da rožice ne pohodimo, da res hodimo po teh, ki so pač zato tudi namenjene. Ampak verjetno pa ne gre za endemit, raste na širšem področju. Ne, prav imate. To rožico sicer najdemo predvsem na južni strani Alp, ampak to rastišče ni edino slovensko. Najdemo jo tudi ponekod na Gorenjskem, ob Krki, v Krakovskem gozdu, tudi v bližini Ptuja, Maribora. Je pa, se pravim, tako kot sem rekla, ta območje pomembno iz tega vidika, da je bila prav iz te točke prvič opisana. Imamo še kakšno tako rastlino, ki je bila opisana tukaj prvič v Tivoliju? Po mojem vedenju ne, je pa prav gotovo Tivoli tudi sicer izredno, ali pa bom rekla širše območje krajinskega parka, izredno zanimivo tako z, bom rekla, kulturnega vidika kot z naravoslovnega vidika. Poleg tega naravnega spomenika in mestnega parka Tivoli, ki sem ga že omenila, je območje, imamo na območju še dve oži zavarovani območji, to sta dva naravna rezervata, Mostec in pa Mali Rožnik, ki bo v nadaljevanju predstavil tudi kolega Luka. Imamo na območju kar 15 naravnih vrednot, od tega 11 dreves izjemnih dimenzij, se pravi, to so velika mogočna drevesa, ki jih varujemo kot drevesne naravne vrednote. Na območju imamo res lepo paleto kulturnih spomenikov, 4 kulturne spomenike državnega pomena, 6 kulturnih spomenikov lokalnega pomena, 23 drugih enot kulturne dediščine, recimo spomenik Cankarja na Cankarjevem vrhu ali pa njegova spominska soba, tudi cerkev na Rožniku. Tu so številni kipi, spomeniki, fontane, ki sodijo v, bom rekla, to tudi kulturno dediščino. Tako da za Tivoli, prav za, bom rekla, za mestni park radi rečemo, da gre za nek preplet narave, kulture in pa prostočasnih dejavnosti, ki jih tu lahko izvajamo. Tu so številni objekti za šport in rekreacijo, neke gostinske ponudbe. Res zanimivo in bogato območje. In res smo lahko veseli, da ga imamo. Koliko vas pa skrbi za to območje? Očitno imate malce razdeljeno, ste rekli, da nam bo kolega Luka razložil več o Mostecu in tam. To veliko področje imate torej verjetno razdeljeno po
geografskih značilnostih? V službi Karenskega parka smo sicer zaposleni 4 kolegi, 2 gozdarja, 2 biologa. Bom rekla, te biološke značilnosti res najbolj obvlada, največ o njih ve kolega Luka, ki se vam bo pridružil v nadaljevanju. Sicer pa z območjem ne upravljamo sami, seveda smo 4 pač premalo za tako veliko območje. Pri upravljanju sodelujemo tako z državnimi kot z mestnimi inštitucijami, pa ne bo za inštitucije za varstvo narave, inštitucije za varstvo kulturne dediščine. Sodelujemo z Zavodom za gozdove, ki pove, kako je treba pravilno upravljati z gozdom. Sodelujemo z lastniki zemljišč, pa tudi z službami, ki skrbijo, da je park urejen, da je varen, tako da res bom rekla, paleta različnih služb, ki tukaj skupaj z roko v roki skrbimo za ohranjanje tega območja. Do kolikšne mere pa lahko posegate v krajinski park? Imamo v glavi mogoče malce bolj, da naprimer v Triglavskem narodnem parku ne smemo zidati ali kaj podobnega. Kako pa je s krajinskimi parki, konkretno z tem? Krajinski park je za razliko od, bom rekla, Triglavskega narodnega parka nižja kategorija zavarovanja. Tudi posegi v krajinski park so regulirani, za te posege odobri oziroma da mnenje Zavod za varstvo narave. Bom rekla, a priori nobena od dejavnosti ni prepovedana. Sigurno Ljubljančani poznajo, tu potekajo številne prireditve, dogodki, tako športne, kulturne. Nič od tega samo po sebi ni prepovedano, se pa seveda prilagaja na samo velikost dogodka, na sam časovni termin, recimo, tako kot sem omenila, recimo, da bi bil danes nek tek na tem rastišču ne bi bilo zaželjeno. V jeseni, ko so pa potem, ali pa recimo, kadar gnezdijo ptice, kadar imajo mlade druge živali, recimo srne, je treba biti nekoliko pazljiv. Sicer pa, kot tudi sicer v naravi, v naravo vedno pojdimo spoštljivo, se pravi tako do narave, do drugih obiskovalcev, ki so na tem območju, ki tudi iščejo nek svoj mir, rekreacijo, konec koncev pa tudi do lastnikov zemljišč in tudi do tistih, recimo, ki v gozdu ali pa na območju delajo, ne vem, mogoče poteka sečnja, je potrebno, da smo pazljivi, da nam kaj ne pade na glavo, da spoštujemo navodila tistih, ki ta dela izvajajo, se mogoče izognemo takim območjem. Pač spoštljivo, v naravo vedno spoštljivo in pa še nekaj, v zadnjem času res opažamo, da je velik porast zasmetenosti. Tako kot smo včasih že ponotranili to, kar recimo v hribih, kar prinesemo, tudi odnesemo, opozarjamo, naj velja tudi v naravi. Ko pridemo v naravo, pustimo samo stopinje in pa vzemimo samo spomine ali pa fotografije. Najlepša hvala. Upam, da ste slišali in da boste pazili na tale naša zelena pljuča Ljubljane, kajti težko, lažje jih bomo uničili, kot jih potem spet vzpostavili. Najlepša hvala za intervju. Ostanite z nami, nikamor še ne gremo. Ostajamo še v krajinskem parku Tivoli Rožnik Šišenski hrib, ampak prej si bomo privoščili še oglase.
Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. Po pozdravljeni oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Škota, kaj je to 4K? UHD! T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. Lepo pozdravljeni nazaj, če ste doma in imate čas, trenutno je sonce in brez oblačka tukaj v Tivoliju, nahajava pa se z višjim naravovarstvenim delavcem Luko Šparlom tukaj na samem vrhu oziroma koncu mestnega parka in začetku tega bolj naravnega, gozdnega dela parka. Lep pozdrav, kot biolog nam zagotovo lahko tudi vi predlagate še kakšno posebno območje tukaj v krajinskem parku, ki bi si ga mogoče lahko šli ogledati. Seveda nadaleč in spoštljivo. Dobro jutro. Ja, zagotovo. Najprej bi seveda izpostavil kako območje v bolj gozdnem delu, a ne, kot je že kolegica Mateja prej izpostavila. In sicer mislim, da najbolj posebni oziroma najbolj tu izstopata predvsem dve prehodni bari. Gre za dva zelo posebna habitata, to sta naravni rezervat Mostec in pa naravni rezervat Mali Rožnik, slednji tudi kot naravna vrednota državnega pomena. In v bistvu obe dve te območji sta zares posebni, ker prehodno barje je habitatni tip, katerih imamo v Sloveniji zares sila malo in tudi v Evropi nasploh je tega habitata malo. Po čem pa se tako razlikuje od ostalih barij? Predvsem zaradi tega, ker je tu opazen zelo velik vpliv človeka. Gre za neko vmesno prehodno obliko, ki če bi jo človek pustil pri miru, bi se slej ali prej nekako spremenila po naravni poti, po sukcesiji v gosta. Ne? In v bistvu človek od nekdaj tu v bistvu predvsem na tem delu, ki je bil tudi narejen strani človeka, Mali Rožnik je namreč antropogenega nastanka posega. In zakaj je pa pomembno? Ne? To je barjanska površina, gre za mokrišče in tule imamo res na vlago, na čisto okolje prilagojene organizme. Precej različnih vrst imamo in kljub temu, da ta pestrost morda ni tako visoka kot v katerem drugem habitatu, so pa vrste, ki so prisotne, zares redke in ogrožene. In tudi tukaj v Ljubljani, v bistvu v praktično v prestolnici, imamo nekatere vrste, ki jih ne najdemo nikjer druge v Sloveniji. Že samo to samo po sebi je dovolj fascinantno. Ene izmed takih so recimo, predvsem imamo rastlin, a ne, zelo redkih, od zavarovanega navadnega mrzličnika do največje populacije močvirske kačunke v Sloveniji. Potem to je bilo rastišče recimo okroglolistne rosike, nekoč smo imeli tudi srednjo rosiko, potem v bistvu pojavljajo se munci, širokolistni, oskolistni munec, veliko bogatstvo je šašov,
Predvsem bi pa tu izpostavil mogoče še eno posebnost. Imamo v bistvu tudi kar nekaj zelo redkih in ogroženih vrst gljiv, ki so pa vezane v bistvu na res tako zelo, zelo počasi tekočo in kar je ključno in se mi zdi, da tudi pomenljivo živijo v zares čisti, tekoči in neonesnaženi vode, kar je pač dokaz, da imamo tu na tem področju res še ohranjen habitat. To se sliši več kot odlično. Zdaj, slišala smo nekaj o teh ogroženih vrstah. Vseeno pa zdaj, ko je pomlad, se dosti ljudi odpravi tudi ven, mogoče nabirati kakšne stvari, naprimer smrekove vršičke. Je to v krajinskem parku sploh dovoljeno? Seveda veljajo, kot je značilno za vsa zavarovana območja neka določila, ne, kje lahko nabiramo in kje ne. Se pravi, ker smo ravno omenjali stroge naravne, naravne rezervate, so to gotovo območja, kamor ne bomo zahajali in nekako vabili ljudi. Medtem ko druge v gozdnem prostoru in tudi na gozdnem robu, na travnikih, pa če se držimo zakonskih določil, torej da nabiramo v okviru dovoljenega, je seveda dovoljeno. Prej ste še omenili, da je mali rožnik antropogenega nastanka. Na kakšen način pa je nastal? Ja, to je v bistvu zelo zanimiva zgodba. Bil je narejen tako, da je bil nekako zajezen potok, ki teče skozi območje in ker gre za eno najbolj hladnih območij v celotnem parku, v bistvu to je res območje, kjer je po zimi zares mrzlo in tudi po leti je tam najbolj hladno, je bilo v preteklosti uporabljeno tudi za nekako proizvodnjo ledu in so potem led tam odnašali ven, se je porabljal tudi za potrebe pivovarske industrije in podobno. In tako nekako je sukcesija pa potem naredila, da smo dobili tak habitat, kot ga imamo danes, ki se seveda cel čas dinamično spreminja. Zanimivo, no. Vsak dan še nekaj zgodovinsko novega. Sicer pa spregovorila smo že veliko o rastlinah, nismo pa še kaj veliko povedala o živalih. O tem tle, o tehle deblih bo mogoče tudi še spregovorila za začetek, pa mogoče, da pomiriva vse tiste, ki so slišali že za kakšnega medveda tukaj na Rožniku. Domači tukaj verjetno niso. Ne, res je. Razen za obiskovalce živalskega vrta, ki si lahko ogledajo medveda, ker seveda je tudi živalski vrt del krajinskega parka, sicer v naravi tukaj je strah odveč in lahko obiskovalci brez skrbi mirno obiščajo park. Je pa kar nekaj verjetno malce manjših živali, tudi tukaj se nahajava zraven teh velikih debel, ki ste jih pa prekrili na vrhu. Zakaj pravzaprav gre? Gre za poseben habitat? Res je, gre za zelo poseben habitat, tudi tu gre nekako za pomoč človeka, zato da v bistvu habitat še izboljšamo, gre za habitat posebnega hrošča iz skupine skarabejev, to je hrošč puščavnik oziroma eremit. In v bistvu to je hrošč, ki ga je opisal znameniti naravoslovec, ki je Slovencem poznan, to je bil Johannes Antonius Coppoli. In dejansko ta hrošč je zelo zanimiv zaradi tega, ker ima nekako tu na tem območju najvišjo populacijo svoje zahodne podvrste. Imamo dve podvrste, a ne zahodno in vzhodno. In ta zahodna vrsta ima tule najvišjo populacijo in v bistvu tale debla so namenjena temu, da v bistvu še nekako povišamo preživetvene možnosti tega hrošča, namreč prehranjuje se z trohnečim lesom, z pulpo, z podgobjem gliv, ki je dejansko v teh mehkih listavcih in pa v trdih tudi od hrasta do kostanja, potem tudi v bukvi, v lipi, v vrbi so recimo pogosti in pri nas je res habitat ustrezen in moram reči, da tudi že odkar v bistvu služba deluje, izvajamo kontinuiran monitoring, se pravi, da spremljamo stanje in lahko že rečem, no, da smo s časom potrdili vrsto tudi na novih območjih, kjer prej ni bila prisotna. Ne gre pa za škodljivce, živi samo v odmrlih drevesih.
Veste, na tem mestu bi želel izpostaviti, da v ekološkem smislu ne zelo težko govorimo, da je neka vrsta zares škodljivec. Vsaka vrsta ima svojo vlogo in namen v naravi in ta zagotovo sodi med tiste ključne, zelo pomembne vrste, ker predstavlja pač nek vezni člen med ostalimi vrstami v prehranjevalnem spletu. Je tipičen predstavnik starorastnega drevja, se pravi starih dreves, na mladem drevju ga ne bomo našli in zato seveda še kako pomemben in koristen. Koliko časa pa traja, da naprimer od znotraj pojejo takšno drevo? V bistvu, ko se napolni eno tako deblo oziroma eno mesto za to lesno pulpo, lahko potem več let, govorimo o nekaj letih, 3-4 leta, recimo tudi več, odvisno pač od prisotnosti hrošča in od vremenskih pogojev, zadošča med tem, ko v naravi, pa je vedno tako, trši kot je les, manj kot je les razgrajen, dlje časa tudi potem trohni, s tem, da hrošč res išče tista mesta, kjer je les že zelo, zelo strohnjen in pomešan z podgobjem. Ste pa omenili, da se mu reče tudi puščavnik. V puščavi nismo navajeni, da je prav veliko dreves. Mogoče veste, od kje je dobil poimenovanje? Ime je mogoče malo nenavadno. Marsikdaj ljudje prašajo, zakaj puščavnik, če tule ni puščave. Edina puščava, ki jo poznamo, je Plečnikova promenada, ki so nekoč imenovali puščava. Ampak mogoče bi v bistvu bilo bolj primerno ime, kaj, kar bi nas res na tem mestu spominjalo na njega. Ob tem bi mogoče izpostavil eno zanimivo stvar, ki je res fascinantna in sicer to je njegov von. To je vrsta, ki jo lahko tudi zavonjamo in ima von po marelicah, po breskvah, tudi po slivah. In je to ena taka značilnost, ki mislim, da je boljša za zapomnici, kot pa to, da bi v bistvu ga povezovali z poščavo. Zanimivo. Torej, naprimer, kako blizu pa moramo biti, da ga lahko zavonjamo? Poleti, ko se v bistvu začne ta von zaznavati, gre za feromon, to je tam juni, juli, se ta von zaznava tudi na nekaj metrov. Je zelo intenziven in v bistvu v te namene nekje po Evropi potem hrošče tudi detektirajo s pomočjo posebnih psov. Lahko tudi seveda človek to zavonja, ampak praviloma se ne bo zgodilo to, da če bomo šli skozi drevored, da bo kar vse dišalo. Ampak je pa res izrazit in značilen von. Torej, če bomo med hrasti in bukvami zavonjali marelice, najverjetneje ne gre za drevo v bližini. Tako je, drži. Najlepša hvala za ta pogovor. Žal nama je čas že potekal, tako da vabim vas, tudi dragi gledalci, da pridete in v miru in spoštljivo uživate v naravi. Danes je res odličen dan, popoldne se obetajo neke plohe, tako da čim prej tem bolje. Najlepša hvala za tole kratko predstavitev krajinskega parka in hvala, da skrbite zanj. Hvala tudi vam, z veseljem. Zdaj pa na kratko v glase, na to pa se že vračamo v studio Figovec nazaj k Luki.
Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. Po pozdravljeni v oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Dobrodošli nazaj, takole smo se mudili v krajinskem parku Tivoli in zvedeli marsikaj novega. Je pa naša Pija še vedno na terenu in tudi aktualno novico nam bo podala kar z terena. Pija, lepo pozdravljena. Tako je, lep pozdrav in za tokratno novico sem se izbrala tudi še en poseben del krajinskega parka, o katerem vam povem čisto na koncu. Sicer pa naj omenim še, da so včeraj na Hrušici pri vstopni točki na Golovec začeli s posekom suhih in oslabelih dreves. Dela bodo izvajali na pasu poti spominov in tovarištva in gozdne ceste čez Golovec oziroma na tako imenovani Italijanki. Z delom naj bi končali do petka, se pravi do jutri. V tem času pa vsem sprehajalcem svetujejo, da se zaradi lastne varnosti izogibate območja in upoštevate navodila izvajalcev del. Na tem območju ne nosite slušalk, ki bi preprečile zaznavo dogajanja na delovišču, posebej kakšne opozorilne zvoke, pse pa imejte na tistem področju na vrvici, kot to na Golovcu velja tudi sicer. Zakaj sem se pa postavila sem? Za mano namreč lahko vidite še eno od dreves, ki niso suha in primerna za sečnjo, gre namreč za bukov in zraven je tak zanimiv napis. Takšno drevo je Peter Klepec izruval takoj potem, ko je popil požirek čudežne vode. Verjamem, da je bilo malce večje kot to, to res izgleda takole zaenkrat še mlado in vitalno, ampak predvsem še takšno, da bi ga lahko izruval tudi kdo drug, ki še ni Peter Klepec. Nič, Luka, zdaj te bom pa prepustila tvoji naslednji gosti, sama grem pa še malce na sprehod po temle krajinskem parku, da ujamem mal vitamina D. Imenitno Pija, tega privoščimo vsi. Le nabiraj ga, dokler sonce sije. Se gledamo zopet kasneje. Tako je, čas je za našo naslednjo gostjo, pogovarjali se bomo pa o samo oskrbi. Po nekaterih izračunih smo v mestni občini Ljubljana trenutno 30% samo oskrbni. Če pa bi aktivirali vse svoje potencijale, od zemljišč do človeškega potencijala, bi lahko zagotovili kar 50% vse potrebne preskrbe s hrano. O samo oskrbi v Ljubljani se bomo pogovarjali za našo naslednjo gostjo iz oddelka za varstvo okolja na mestni občini Ljubljana, Maruško Markovčič. Lepo pozdravljeni, gospa Markovčič. Podeželje mesta občine Ljubljana je vitalnega pomena za mesto, predstavlja njegova pljuča, vrte, želodec, prostor za preživljanje prostega časa. Včasih so ga obkrožale številne vasi, ki so danes se zlile z mestom, nekatere pa so še ohranile svoja imena in obstajajo izven naselja Ljubljane kot
braniki lokalnega. Drži, ja, lepo, ja, povedano. Lepo pozdravljeni, kako ste danes? Krasno, pravzaprav, ja, krasno, ja, ja, lep dan, vse lepo teče. Tako, tako vas čaka še veliko terenskega dela? Pravzaprav, ja, niti ne toliko terensko, kakor pa zdaj postopamo še določene evropske zgodbe, tako da pravzaprav zdaj svoje ideje pa svoje izkušnje prenašamo še na druga mesta, kar je pa tudi en poseben izziv. Seveda. Kakšni pa so potencijali podeželja mestne občine Ljubljana? Kaj vse bi lahko tukaj vzgojili, vzredili, ja, obdelovali? Pravzaprav je tako, da mi imamo izredno močno pridelavo zelenjave, pridelavo sadja. Že na začetku, ko smo že pravzaprav 20 let nazaj razmišljali o raznih strateških usmeritvah, kaj, kje pridelovati, smo ugotovili, da je pravzaprav res prostor, ima čisto naravne danosti za posamezne stvari, tako da v ravninskem delu, predvsem na vodovarstvenih območjih, okolici različnih rek, se pravzaprav res razvija čudovito pridelava zelenjave, tudi v pokritih površinah, v različnih rastlinjakih in tako naprej. Medtem ko ta vzhodni del, ki je pa hribovit, ima pa izredno dobre lege za pridelavo sadja. Tako da imamo tam tudi sadno cesto med Javor Romenjančani, kjer pravzaprav pridelujemo čisto vse, od jagod, različnih ga jugodičuja, do kostanja in seveda različnih vrst sadja. Tako da ja, potencijalov je ogromno, poleg tega samega oskrbnega potencijala je pa tukaj ta še pravzaprav, temu rečemo, endogeni potencijal, se pravi vse tisto, kar podeželje nudi meščanov, tudi lahko od preživljanja prostega časa na različnih rekreacijskih poteh do različnih turističnih kmetij in tako dalje in seveda tudi spoznavanja zelo bogate kulturne dediščine. To je res. Ljubljana imamo vse nad vse. Drži, roke, drži. Tako rekoč. Ljubljančani imamo pa zelo kakovostno hrano, tukaj na pragu mesta, ne, praktično. In kako je z lokalnimi ponudniki? Ne? Kaj vse pokrivajo? Kaj nam pa morda še manjka? Pa je to? Zelo močni smo, kot že rečeno, pri predelavi zelenjave in sadja. Zelo dobro se razvijamo na področju različnih mlevskih izdelkov, to se pravi žita, pa predelave potem v moke in določene zadeve. Tudi olja se pojavljajo, to se pravi na področju predelave olj imamo tudi nekaj močnih pridelovalcev. Manjka nam še meso. Jaz sem prepričana, da v bodoče bodo pa tudi še te vsebine nekako prišle v mesto. Res pa je, da je Slovenija nasplošno močno bogata z to ponudbo, tako da, če govorimo o lokalnem, vedno govorimo tudi o slovenskem, tako da Ljubljana pravzaprav samo zmanjšuje prehod te transportne poti, ampak drugače pa seveda se pa da v Ljubljani dobiti marsikaj iz cele Slovenije, ki je pa seveda lokalno pridelano. Tako da, ja, tako, v tem smeri gremo. Za hrano smo res dobri, kaj smo, ja, majhna država. Drži. In v dveh urah so tudi ribe v Murski Soboti in so sveže. Tako, kaj, tako. Ne? Kje pa lahko gledalci najdejo informacije o lokalnih ponudnikih in produktih? Zdaj tako, mi smo pravzaprav na naši spletni strani ljubljana.si pravzaprav pripravili eno celotno podstran podeželje, znotraj katerega je tudi samo oskrba. Res skoraj čisto sveže je pravzaprav tale vodnik po ljubljanskem podeželju, kjer je moč najti ogromno ponudnikov vseh različne hrane, poleg tega pa seveda tudi nekaj informacij o kratkih verigah, to se pravi tistih, ki nekako dostavljajo hrano tudi na dom, tako da ta katalog je ena zadnja pridobitev, ki jo meščani imajo na voljo. Smo pa tako luškano napisali tukaj zadaj, da so podatki zbrani v pročujoči knjižici so živ organizem, ki raste. Kar pomeni, da bomo ta katalog na spletnih platformah stalno dopolnjevali. To se pravi, da vse te stvari niso statične, kdor stvar, pravzaprav dnevni obisk tega kataloga je pravzaprav priporočljiv. Takole, ja vidim prav luškan katalog, ja, slikovno bogat, vse tržnice so notri upisane, ja, tako da ravno prav nekaj naslednje vprašanje, ja, ne, je pa koliko tržnic pravzaprav sploh
imamo v Ljubljani? Ja, vsekakor je najpomembnejša tudi kot prostor srečevanja centralna tržnica sredi mesta na Vodnikovem trgu. Potem imamo seveda vse tiste tržnice, ki spadajo pod javno podjetje parkirišča in tržnice, in sicer tržnica Moste, tržnica Koseze. Potem imamo pa še tržnico v BTC Cityju, kjer je pravzaprav tudi ena taka zelo zanimiva samostojna enota. Na mestu smo se pa potrudili tudi, da smo pravzaprav nekako zasnovali neke tržne prostore po četrtnih skupnostih, kjer tržnice ne obstajajo, kjer pa lahko posamezniki te svoje produkte tudi prodajajo. Tako da se da, da je en takih prostorov je v Črnučah, potem v Polju, v Sostrem. Smo pa na začetku pravzaprav za oživljanjem teh prostorov, tako da bomo v bodoči pravzaprav programski perspektivi v naslednjih 7 letih več pozornosti namenili oživljanju teh delov, tako da se bodo mogoče tudi te tržnice centralne malo osvobodile na navala oziroma obiska in bodo postale tudi te lokalne malo bolj obiskane. No, to se pa veselim. Se pravi, če bi jaz nekje želel postaviti svoj štand in prodajati kakije, pokličem vas. Če je vaša proizvodnja. Ja. Če pa jih preprodajate, potem pa ne. Tako, ne, seveda. Moje lokalne, vaše kakije, lokalne, tako. Ljubljanske, ja. Kakije. Ja. Imajo drugače posamezne tržice, se kako posebej odlikujejo, nekatera bolj znana po sadju, druga po zelenjavi. Mislim, da se te specializacije niso tako očitno zgodile, tako da je pravzaprav ponudba posod mešana, zatega, ker so pravzaprav postavljene ravno v tista območja, kjer ljudje pravzaprav potrebujejo vse. Se pravi, da omogočajo na enem mestu od mesa, rib do zelenjave in sadja. V zadnjem času sem izredno vesela, da je vedno več različnih avtomatov, ki ponujajo tako začeli smo z mlečnimi. Najprej so se pojavili mlečni avtomati, mlekomati, tako. Potem so zdaj že avtomati za zelenjavo, avtomati za sir in to so tudi za jajca, to se pravi vse te stvari. A ucvirke sem tudi že videl. No, tako da pravzaprav tudi ta ponudba obstaja. Ne? Se pravi, da so našli ponudniki oziroma kmetje, pridelovalci tudi eno drugo tržno pot, kar je pa meni izredno dragoceno. No? Tako, ne, to je neka možnost, ne, kjer lahko Ljubljančani pridejo do lokalno pridelane hrane tudi izven delovnih ur tržnice. Naprimer. Kakšne so pa še druge možnosti, da pridejo? Mi smo pravzaprav zelo veseli, da zadnje čase kmetje prepoznavajo, da so dejansko njihove hišne prodajalne izrednega pomena. Se pravi, da takoj na svojem dvorišču urejajo tržne prostore. To imamo kar nekaj zelo simpatičnih majhnih trgovinic, kjer se pa lahko posamezniki pravzaprav dobijo samo njihovo proizvodnjo. In je to še toliko bolj dragoceno, zaradi tega, ker ti pravzaprav 2 metra stran od te trgovinice vidiš njihove nasade, veš, kako je njihova zelenjava zrastla, ponavadi prodajajo v teh trgovinicah tisti, ki jih tudi to hrano pridelajo, tako da dobite tudi osnovne informacije iz prve roke. Večinoma je v teh trgovinicah sezonska hrana, to se pravi, da ni paradižnika, če ne raste ravno v rastlinjaku sredi januarja. In tako, no, to se pravi, da so te trgovinice pa toliko bolj pomembne. Potem imamo pa še take tematske poti, ki sta tudi zelo pomembni. Ena pot je pot Dobrot med Savljami in Klečami, kjer je pravzaprav možno se sprehoditi od kmetije do kmetije, kjer se vse te zadeve lahko kupi. Potem že omenjena sadna cesta med Javorom in Jančani, zadnje čisto nova pridobitev Ljubljane pa tudi Čebelja pot, kjer se pa lahko pravzaprav od enega do drugega ponudnika sprehodite in nakupite tudi različne čebelje, pridelke in izdelke. Tako. Se tukaj v centru imamo tudi odličen met, ne, urbani ja, čebelari ja, ja, opravljajo izvrstno delo, moram reči, zelo, zelo okusen in kvaliteten met. Ja. Na kratko bomo skočili v oglase, potem se pa vrnemo nazaj, da zvemo še vse o ljubljanski samooskrbi. Ostanite z nami, ne bo trajala prav dolgo.
Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. Po pozdravljeni oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Dobrodošli nazaj, govorimo o samooskrbi v Ljubljani in z menoj je za oddelka za varstvo okolja mestne občine Ljubljana gospa Maruška Markovčič. Lepo pozdravljeni nazaj v naši družbi. Veliko smo že povedali o tržnicah, kako sadje pridelujemo, zelenjavo. Je pa nekaj tudi zelo pomembno, ne? Kratke oskrbne verige. Kakšni so pravzaprav pomeni kratkih oskrbnih verig? Poleg teh očitnih, ki jih vedno vežemo na okolje, to se pravi manjši oglični odtis, potem seveda večja energijska vrednost hrane, ki sicer ni dokazana, ampak jo človek občuti. Je pa seveda tudi v tem, da se seveda pri teh kratkih prehranskih verigah vedno lahko sveža hrana uporablja in čemur pa mi zadnje čase veliko pozornosti dajemo, je pa seveda sezonska pridelava. To se pravi, da se ravno v pravem času je tisto, kar se da pridelati. In te kratke oskrbne verige v zadnjem času izredno nekako poskušamo upeljati predvsem v šole in v vrtce, kjer se ravno zaradi tega dovoljenja, ki ga imamo znotraj javnega naročanja, ko se lahko 20% pravzaprav naročila odvoji in se ga nameni lokalni prehrani, odpirajo poti za sodelovanje med šolami, vrtci, različnimi javnimi zavodi in pa seveda lokalnimi pridelovalci. Tako da te kratke oskrbne verige so zaradi tega pomembne, predvsem tudi zaradi tega, ker na tak način raste neko zaupanje med ponudnikom in potrošnikom in pa komunikacija teče. To se pravi, da se vedno pridelovalec lahko v kateremkoli času prilagodi povpraševanju. To se pravi, da se ne ponuja nečesa, česar se ne potrebuje, ampak dejansko tisto, kar potrošnik potrebuje. Tako da v velik napredek tukaj so naredili tudi pri Turizmu Ljubljana, ki pa stimulirajo predvsem gostinske ponudnike, da uporabljajo lokalne predelano hrano za pripravo drugih jedi. Tako da, ja, vsekakor, se pravi lokalno, lokalno, lokalno. Lokalno ja. Je še najbolj sveže. Ja, tako. Ja. Tako. Kako pa na MOL-u spodbujate lokalno samooskrbo? Ne, da, poleg motivacije, da morda moram pa tudi jaz kakšen vrtiček postaviti. Ja, seveda, vrtički so ena od stvari, hvala, ker ste jih omenili. Se pravi, da si sam pridelaš, druga zadeva je vsekakor preko različnih promocijskih aktivnosti, ki jih imamo, preko tega kataloga, ki je danes zunaj. Potem preko različnih dogodkov, ki jih imamo, dnevi odprtih vrat kmetij in tako dalje. Se pravi, gradimo predvsem na osveščanju in na izobraževanju prebivalcev, meščanov. Se pravi, da so meščani dobijo v vsakem trenutku informacijo, kje, kdaj se lahko kakšna stvar kupi. Se pravi, to je ta stvar spodbujanja kratkih verig. Ena od takih lušnih akcij, ki je bila, pa s katero bomo seveda tudi nadaljevali potem, ko bodo razmere to dopuščale, je bila borza živil, kjer smo pravzaprav spravili za isto mizo tako ponudnike, kot tiste, ki povprašujejo po različnih produktih in poskušali jim zagotoviti enim posel, drugim pa stalno dobavo in stalno
stalno oskrbo z lokalno hrano. Še ena stvar je, ki dajemo velik poudarek, to je pa pravzaprav ekološko ali pa integrirana pridelana hrana. Mi se trudimo, da bi pravzaprav vse te zadeve nekako bile res, da spodbujamo samo tiste, ki želijo pridelovati hrano ekološko, na ekološki način ali pa po principu integrirane pridelave, tako na vrtičkih, ki jih imajo sami, ali pa pri njih samih doma. To se pravi, da spodbujamo neke vrste nadstandard. Imenitno. Tako, vedno je potreba nekoga malo spodbuditi. Ja, tako. Ali po domače rečene, včasih rabi kdo tudi kakšno brco vriti. Ja, to pa. Zleti. Čebelarstva sva se že dotaknila, no ga umenila, ne, kako pa ne, med je sladek. In urbano čebelarstvo tukaj v Ljubljani kar cveti, pa tudi v okolici je kar nekaj čebelarjev. In kakšen med v bistvu pridelujemo tukaj v Ljubljani? Jaz bi mogoče en korak nazaj, preden začnem govoriti o medu. Nam je vedno čebela predstavljala eno tako povezavo med okoljem pa med samo oskrbo. To se pravi, da seveda brez čebele, brez divjih opraševalcev, seveda tega naše oskrbe ne bi bilo. Tako da jo vedno vključujemo v naše razvojne aktivnosti. V mestu smo pa prepoznali čebelarstvo kot neke vrste socialni element, to se pravi neko osveščevalno vsebino, da se tudi meščani zavejo, da je pravzaprav, da so čebele tiste, zaradi katerih oni lahko vse to, kar imajo na krožniku, tudi jejo. Drugače jih pač nekako te hrane ne bi bilo. Ker imamo izredno dobre paše, predvsem gozdno pašo, gozda je kar 46% celotne površine mestne občine Ljubljana. Imamo predvsem prevladuje gozdni med, potem imamo cvetlični med in pa potem še kostanjev med, kar nekaj dobrih kostanjevih paš je na vzhodnem delu mestne občine Ljubljana. Res pa je, da bi recimo, če bi postavili, ne vem, čebelnjak sredi Štepanskega naselja, kjer je neskončno ogromno lip, bi mogoče lahko pridelali tudi čisti lipov med. To se pravi, da med tukaj v Ljubljani je izredno kakovosten, predvsem tudi zaradi, kar so pokazale tudi raziskave, zaradi izredno bogate pelodne pestrosti, ker čebele nabirajo vse. V Ljubljani pa je vse. Imamo vse. To se pravi od rastlin, ki so od vseh različnih medovitih rastlin, do dreves in tako dalje. Ne, tukaj se pa lahko kakšen mlad čebelar, ne, ki še ne ve, kdaj kaj cveti, morda poveže z temle alarmom alergologov, ne, ja, ki imajo, lahko, ki lahko pogledaš, a zdaj cveti lipa, ne, pol veš, tudi če nisi alergičen na lipo, lahko pa čebele pošleš na pašo. Na pašo, drži. Drugače pa ljubljanski med tudi svoj znak kakovosti in kateri medi lahko nosijo ta znak in kje lahko mi ta med kupimo ali je ta med rezerviran za bolj kakšne posebne priložnosti? Glede na to, da ga pravzaprav res ni veliko, zato ker to ni gospodarska dejavnost, je ta ljubljanski urbani med, ampak je dejansko kaže na to, kako so vse tiste organizacije, ki imajo te mestne čebelnjake oziroma imajo med na strehah, čebelje panje na strehah, osveščene. Ne? To se pravi, da medu ni toliko in večinoma ta med nekako pride res, dobi vlogo protokolarnega darila. Prav tako tudi v Ljubljani, na mestni občini Ljubljana. Drugače je pa so pa te tri paše, ki sem jih omenila. To se pravi, lahko je to gozdni med, cvetlični med in pa kostanjev med. Seveda pa naši čebelarji, predvsem tisti, ki se gospodarsko s tem ukvarjajo, vozijo na paše po celi Sloveniji, tako da imajo izredno izbiro vseh različnih medov. Ampak prav ta ljubljanski, ki nosi ime ljubljanski med, je pa tisti, ki je pravzaprav lahko samo te tri paše. No. Ja. Protokolarni, ja. Za enkrat. Bomo morali povabiti glavnega čebelarja k nam v goste, da nam mogoče prinese kakšen mali primerek. Ne, če ne, pa jaz moram kakšne svoje veze pri mestni občini. Prinesemo kakšen. Ne, uporabiti. Danes sem prinesla sem katalog, drugič pa še med. Zmenjeno, ne, pa boste spet gosti, ja. Ne, ko se pa to dela. Imamo v sklopu ljubljanske samooskrbe še kakšne druge znake kakovosti, kakšno fino klobaso ali pa solato, ledenka, naprimer, trnovska. Ko je profesor Bogataj delal strategijo slovenske, gastronomsko strategijo Slovenije, je umestil tudi dve ljubljanski jedi, ki smo jih s pomočjo različnih etnoloških raziskav na vzhodnem delu mestne občine na oddelku za varstvo okolja naredili že med leti 2004 in 2006.
In te dve jedi sta pa všena zelje, kar pomeni kislo zelje kuhano z proseno kašo. In pa vezivka. Vezivka je pa pravzaprav ena sladka pogača, okrašena z različnimi testenimi ptički, ki je bila pa pravzaprav darilo botrov svojim krščencem, njihovim krščencem. No in te stvari se še vedno delajo na vzhodnem delu in te dve jedi sta pravzaprav tisti, ki sta, kako bi človek rekel, ja, te dve sta nekako blagovna znamka. Pa še eno žganje imamo, ki je izredno zanimivo, to je pa dišečkino žganje. Dišečka je ena sorta hruške. No in tukaj se pa trudimo, da bi pa to dišečkino žganje res predstavili tudi vsem meščanom. No, tako da, ja, te tri zadeve. No, to pa bomo, ne, verjetno na kakšnem dogodku, kako je pa z dogodki prireditvami za lokalno samooskrbo, za podpiranje tega. Verjetno ste kaj planirali, pa ste morali dati zdaj malce na pauzo zaradi situacije. Res planiramo vse te zadeve v septembru, tako kot vsako leto, ker to september in jesen seveda prinaša največ plodov. Tako da nas letos čaka organizacija enega fantastičnega dogodka Festival Ljubljanskega podeželja, ki bo trajal zadnji teden septembra, cel teden. In kjer bomo pravzaprav združevali tako vsebine povezane samo oskrbo, se pravi pridelava in pa pridelava kmetijskih pridelov in prodaja in pa seveda medeni dan. To dvoje se bo povezovalo, vsi že mogoče malo zgodnja napoved, ampak kakorkoli že, bo pa kar nekaj dogodkov vezanih na med pa v maju, kjer pa cel maj pravzaprav posvečamo svetovnemu dnevu čebel, največ se bo pa dogajalo 20. maja pred mestno hišo. No, bomo tudi te dogodke pokrili na terenu ali pa povabili koga v studio. Maruška Markovčič, mestne občine Ljubljana, najlepša hvala za vaš čas, da ste nam razložili več o ljubljanski samooskrbi in kaj česa vse smo Ljubljančani lahko deležni. Ne? Iz njive direktno na našo ljubljansko nivo. Najlepša hvala za priložnost. Mi na kratko v oglase, po oglasih bo pa z nami že Nina Žabjek, rokometašica rokometnega kluba Krim Mercator, tako da ostanite z nami, prav pestro bo. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si.
Takole pred oglasi smo zvedeli skoraj da vse o ljubljanski samooskrbi, več bomo pa seveda pokrivali takrat, ko bo aktualno, ko se bodo vrstili ljubljanski dogodki. Sledi pa bolj športno, pogovarjali se bomo o rokometu, z nami bo Nina Žabek iz rokometnega kluba Krim Mercator, a še prej pa promet, kajti v prometu je vedno pestro, je tako, Pija? Tako je, preden gremo do novega gosta, še nekaj novic iz prometa. Ta konec tedna od petka od 20. ure do ponedeljka do 5. ure zjutraj bo zaradi rednih vzdrževalnih del zaprta Štajerska avtocesta med Vranskim in Blagovico proti Ljubljani. Promet bo preusmerjen na usporedno regionalno cesto. Zaprt bo tudi uvoz Trojane v obe smeri. Dela na ljubljanski vzhodni obvoznici bodo mogoče lahko povzročila tudi nekaj občasne gneče. Trenutno se odvija obnova priključka industrijske cone Moste na letališki cesti. Do 2. maja bo promet med razcepom za Dobrova in Bizovikom potekal po 2 zoženih pasovih v vsako smer. Zaprt je tudi uvoz Ljubljana vzhod z Zaloške ceste proti Zadobrovi. Zaradi obnove predora Golovec promet poteka skozi eno predorsko cev dvosmerno. V obe smeri je prepovedan promet za vsa vozila z največjo dovoljeno maso nad 3,5 tone. Prelaz Vršič je prevozen samo za osebna vozila z verigami. V noči na petek pa bo med 20. in 5. uro zjutraj promet skozi predor Karavanke potekal izmenično enosmerno. Predviden čas čakanja na prosto smer vožnje bo 30 minut. Na avtocesti A1 na ljubljanski vzhodni obvoznici je gneča na priključku Ljubljana-Bizovik pri pokritem vkopu Strmec v smeri Malenc. Zaradi okvare vozila je zaprt počasni pas. Toliko za enkrat iz prometa, želim vam strpno in varno vožnjo še naprej. In ne pozabite, hupe ni treba vedno uporabiti. Včasih je dovolj, da počakamo sekundo ali dve. Takole je v prometu, zdaj pa na šport. V moji družbi je Nina Žabjek, srednja zunanja igralka, kapetanka, doseženih 9 golov v Ligi prvakov, odigrala je 9 tekem v Ligi prvakov, 10 tekem v državnem prvenstvu, tam je dosegla kar 20 golov, a sezono je malce zgodaj zaključila zaradi poškodbe na gostovanju pri Eisbergu na Danskem. Si poškodovala desni komolec? Ja, res je. Lep pozdrav tudi z moje strani. Ja, na srečo je prišla v nagostovanju proti Esbergu. Nažalost je to že moja druga poškodba, ista desnega komolca. Tako da zdaj bom dalj časa odsotna iz rokometnih igrišč. Zaenkrat je od tega 2 meseca. No, upam seveda hitro okrevanje ti želim in upam, da se boš čim prej vrnila nazaj. A pa misliš, da je to treba kaj paziti? Se vem, da šport tako drugače povezuje, pa tudi zelo konkurenčen. Misliš, kakšni tvoji nasprotniki vejo, da je to zdaj že tvoja ponavljajoča se poškodba, pa da te kakšen zanalež mogoče malo butne? Ne, mislim, da v rokometu ni, vsaj pri puncah, nisem zasledila, da bi kjera zanalež, katero hodila poškodovati in mislim, da vsem smo fair ena do druge, igramo fair play in se borimo po rokometno, ne po rokoborbsko. Drugače ste imeli pa Krimovke prav uspešno sezono, nastopili se v Ligi prvako in prišli do osmine finala, za goli so bile in nadalje v Krimovke 26. sezono zaporedno tekmujete v Ligi prvakov že 26-tič, tako da prav lepo vam je. V tekmovanju v sistemu rokometa Zveze Slovenije tekmuje 12 ekip Krima Mercatorja. Je tako. Drugače pa, Nina, kakšna je tvoja, nekatera številka krasi tvoj dres za tiste, ki te še ne poznajo? Ja, moja številka je 9. 9 me spremlja že, mislim, da pred tem sem imela, pred 9-ko sem imela samo številko 14. Ampak to res reši, ko smo igrali mini rokomet, potem pa, ko sem prestopila v ta boljši rokomet od nekdaj, ne vem kako, 9 in od takrat spremlja in je nekako moja srečna številka. Je to je pol, ja, ampak pol, če igraš loto, lahko samo eno 9. Tako 9, 19, 29. Ja, tudi to bi lahko, da bi z 29 zbrala. Predlani sem imela prav to številko, ker 9 bila žal zasedena in potem sem si zbrala drugo. Tako. Kako pa drugače se podeljujejo sploh številke? Če zamenjate vse drese, se recimo se potem na novo podelijo številke?
Pa v bistvu te spremlja kar enaka številka, ista. Edino, če prestopaš v drug klub in je tvoja številka že zasedena, si moraš zbrati neko drugo. Kdaj si pa ti začela igrati rokomet? Kdo te je navdušil za ta šport? Ja, rokomet sem začela igrati v drugem razredu osnovne šole. Nekako sem predtem probavala, začela sem s tenisom, pa sem videla, da to ni tok zame individualni šport, da sem jaz bolj družabna. In potem sem nadaljevala s plesom, pa sem videla, da tudi to ni zame. Potem pa je moj starejši brat že pred mano igral rokomet in sem nekako rekla, kaj pa če še jaz probam? In sem se upisala v krožek v osnovni šoli in od takrat me spremlja. Stalno pri rokometu. Ne? Ja. Če gre bratu dobro, potem verjetno gre lahko tudi sestri. Ja, nekako me je tudi spremljala ta tekmovalnost. Kot mlajša sestra sem se hotla dokazati. In pol sem rekla, joj, moram biti boljša od njega in dober, danes ne več, da tekmujem z njem, ampak kot mlajša pa sem v vseh stvarih probala tekmovati z njem in biti boljša. Ne, danes si ga že presegla. Ja. Saj v rokometu. Ja, recimo. Drugače pa ja, to si rekla, da je to že tvoja druga poškodba, ko si se že kdaj prej tudi poškodovala, si si rekla, da to pa zdaj konec karijere, ali stisneš zobe in si rečeš, ne, rokomet je zame, nadaljevala bom, dokler bo le mogoče. Ja, moja prva poškodba levega komolca je bila pred, mislim, da 12 leti. Pred 4 leti je bila druga poškodba desnega komolca in zdaj spet desnega komolca. Ampak ne, mislim, da sem še premlada, da bi se kar udala. Vse mi je ta šport še res veseli in se vidim v tem, uživam v tem, ker se družimo, ker tekmujemo in ne, nisem se še udala. Mislim, da tudi se še ne bom. Tako da, ja. Tako. Ker rokomet je kar fizičen šport, ne? Katere poškodbe pa so tako najbolj pogoste ponavadi? Tako komolci, gležnji si predstavljam za pestje? Ne, komolci niso tako pogosti, bolj so kolena, rame, pa kje gležnja, zvini, ampak to pride pa gre. Pride pa gre, ne? Je treba paziti in se dobro pripraviti za naprej. Kateri pa so bili največji uspehi vašega kluba, tako v zgodovini celotno gledano? Ja, naslov Lige prvakin, dvakratni naslov. Upam, da se bo to tudi ponovil, tako bom še jaz igrala tukaj. To si vsi res želimo. Naslov državnih prvaki in pa nas spremlja, ker skoraj navadno je že postalo, da to osvojimo. In jaz mislim in sem optimistična, da ga bomo tudi letos. Tako seveda vam privoščimo, ne, to je zdaj že sinonim, ne, krimovke ja. In pa državni prvaki. Koliko selekcij pa drugače imate znotraj kluba? Ja, kakor sem že rekla, začne se pri osnovnih šolah. Tega podatka natančno ne vem, koliko osnovni šol zastopa, potem se pa nadaljuje z mlajšimi deklicami proti članski ekipi. Koliko je pa vseh aktivnih igralcev, potem skupaj tako približen čez prst, ne, vas je velik. Ja. Mislim, da se dekleta vedno bolj navdušujejo za ta šport in to me izredno veseli in upam, da bo to tudi tako v bodoče. Ko grete kdaj na kakšno osnovno šolo, imate kakšno predstavitev, da navdušite dekleta, pa verjetno tudi kakšnega fanta si predstavljam? Ja, recimo, lahko bi rekla tudi fante, ampak mislim, da tist pokriva moški del rokometa, kot imamo v Ljubljani Slovan pa Krim Ljubljana. Drugač pa hodimo na dogodke, vidimo tudi mlajše igralke, jih hodimo pogledati na kakšne turnirje, kot so turniri za konc leta, šolskega leta, ob božičkih. Imamo druženje, tako da se videvamo. Kakšne so pa kaj želje vaših aktivnih igralcev in članov kluba za v prihodnje? Se pripravljate za kaj posebnega, poleg državnega prvenstva seveda? Za letošnjo sezono nas čaka res samo še državno prvenstvo in pa reprezentančne aktivnosti. Drugač pa v bodoče si želimo osvojiti naslov Lige prvakin. Upam, da se bo to zgodil že kmalu. Jaz sem optimistična, mogoče že naslednjo leto se bo ekipa okrepila, da prišle bojo dobre igralke, kvalitetne igralke, izkušene in upam, da bo to že kmalu.
No, jaz tudi, da bomo lahko navijali tako v dvoranah, kot doma pred zasloni. Ne? Kajti nekaj časa že nismo bili v dvoranah, verjetno ste igrali bolj pred praznimi tribunami kdaj. Kako so zdaj tele COVID razmere, kaj vplivale ne samo na tekme, ampak tudi na vaš trenažni proces in pa tudi splošno počutje? Se drugače počutite v prazni dvorani? Ja, res je. Lahko bi rekla, da je bilo na tekmah kar malo dolgočasno, ker je bila tekma enaka skor kot trening, razen da ti je nasproti stala igralka iz drugega kluba, ne iz tvoje ekipe. Tako da ja, upam, da se bojo gledalci kmalo vrnili na tribune. Se ti to da eno dodatno motivacijo in pa tudi velikim ljudem je v veselje prideti gledati v živo, ne pa prek televizijskih ekranov. Tako da ja, mislim, da nas je to letos, da smo bile iz ostanka od publike. Tako se je treba sam včasih še pol malce dodatno motivirati, kaj ne. Nina, za enkrat najlepša hvala. Na hitro bova skočila v glase, potem pa nadaljujeva vse v rokometu in seveda v naših krimovkah. Ostanite z nami, se gledamo. Ponovno pozdravljeni v naši družbi in pri meni v gosteh kapetanica rokometnega kluba Krim Mercator, Nina Žabjek. Nina, lepo pozdravljena ponovno. Lep pozdrav. Marsikaj sva že povedala, ne, kako poteka, kako si prišla do rokometa, kaj ste vse dosegli, kaj si želite doseči. Ne. Malo sva govorila o COVID-u, jaz bi te pa vprašal, kako pa motivirate mlajše člane pri njihovem športnem in osebnostnem razvoju, ko se pridružijo vašemu klubu? Kaj vse poteka znotraj, ko enkrat prideš? Recimo, da sem jaz 12-letno dekle, ki pride igrat v rokomet. Ja, mislim, da sem mlajše, kakor sem se tudi sama v teh letih. Se navdušijo, ko hodijo na naše tekme, žal letos tega ni. Nas gledajo včasih, ko sem bila jaz mlajša, so nam bile dodeljene naloge, kot so naprimer pred tekmo nošenje zastave, čiščenje parketa. Mislim, da je to to. Oziroma, ko so bili gledalci, deljenje letakov in s tem nekako one hoče prideti bližji tep, te pozdravljajo, jih se pogovarjaš kaj z njimi in na teh dogodkih, ki jih imamo, včasih pride kakšna te, ki vpraša, pa tako se malo pogovoriš. To jim je, mislim, da največja motivacija, da bi bile tudi one enkrat na tvojem mestu. Meni to ni problem, se pogovoriš kakšne dve, tri besede in narediš lepši dan. Kaj tako zanima
rokometne lajke, naprimer, ki ti pristopijo? Tako, kakšna so ta glavna vprašanja? Tako, a boli, ki te zadanejo žogo? Ali pa? Ja, ali pa to je pa zelo kontakten šport, ali pa koliko treningov na teden pa imate? Ja, koliko jih pa imate? Ja. Recimo, da 7 plus tekma, ki je tazga, odvisno od tempa tekmovanja, včasih malo več, včasih malo manj. Ampak, je to vsak dan en trening ali kakšen dan, dopoldanski, popoldanski? Ja, ponovadi imamo 2, včasih enega, tako. Morate imeti kakšen dan za vdih tudi. Ja, in počitek in za kakšne druge stvari, da jih uredimo. Ker če imaš 2 treninga na dan, je zelo težko, da še kaj urejaš za privat življenje, ker po treningu, zjutraj je trening, po treningu greš domov, kosilo, poješ počitek, potem pa se že počas vrneš v dvorano, imaš pripravo na trening, včasih tudi pripravo videoanalizo na tekmo prihajajočo, potem je pa že večer, ti si utrujen, greš domov, poješ in zaspiš. Zaspiš, ne, in potem pa na novo. Je totalno predane. Ja. Rokometu in športu. Kako je pa kaj v prostem času? A grete kdaj kribovke skupaj? Kaj ven se sprostiti? Rečemo, danes bomo imeli, pa mi girls night out, pa greste. Ja, drugače, v prejšnjih sezonah smo imeli po kakšni tekmi, če smo vedeli, da nas da lahko se pozabavamo, da ne bom to nas preveč utrudili. Ko so bili še kakšni, ko je bilo še družabno življenje. V letošnji sezoni pa se družimo bolj pri doma, da smo samo mi, kakor v mehurčku, ker recimo, da ne moramo nekam hoditi zaradi COVID situacije. Ne, je treba paziti, ampak trenirate pa lahko, zdaj so vam zagotovljeni treningi. Ja, hvala Bogu, da letos smo bile vzezete, mislim, da samo 2krat, drugač pa imamo konstantno treninge in to me izredno veseli, ker v mlajših selekcijah je bilo velikokrat prekinjen trenažni proces in verjamem, da veliko puncam zmanjkuje motivacije, težko je doma trenirati, trener ti kaže prek računalnika vaje, Ni to druženje, ni to komunikacija, kar nas združuje športnike. Ne, to, kar nas združuje. Tako jaz upam, da bo se čim prej situacija normalizira. Se mi zdi za manjše igralce pomembno, da so udeleženi trenažnega procesa v živo, ker ti naprimer si že izkušena igralka, pa morda sama veš, na čemu moraš delati, tudi ko si sama doma, kakšna mlajša igralka pa rabi nekaj več napotkov. Ja, res je. Pomemben je pristop in usmerjanje trenerjev. In tako kot sama sem rekla, jaz sem se rokometu pridružila, ker mi je bilo fajn, da se družim s puncami, da nas je več, da se igramo, komuniciramo, tudi izven rokometa dobivamo, kakor meni takrat individualni šport ni ustrezal. Kako je pa drugače zdaj z treningi pa vsem, ti si že celo, zdaj kar nekaj časa že, rekla si, da v rokometu boš ostala, se morda vidiš v prihodnje tudi v kakšnih trenerskih uniformah ali kaj takega? V tem še nisem razmišljala, bom razmišljala mogoče, ko bo to čas, zaenkrat sem prepuščena igralski vlogi. Nas čakajo v bližnji prihodnosti kakšni rokometni dogodki, katerih se bomo lahko udeležili preko televizijskih zaslonov ali Zooma? Ja, res je. Že v soboto je tekma kvalifikacijska Slovenija-Islandija za svetovno prvenstvo decembra, ki bo v Španiji in jaz se neizmerno veselim, ker smo dobile tudi novega selektorja, bo malo drugače in bom videla to, kako izgleda prek televizije. Tako. A ja, ti se žal ne boš morala udeležiti, boš navijala od doma. Drugače, predvidaš Islandke trd oreh, kakor vem, so Islandci kar uspešni rokometaši, če se ne motim. Ja, res je, krasi jih ta hiter rokomet, kakor bi lahko, sem slišala, bom rekla, so se stavili za te 2 tekmi, saj je še ena tekma v sredo, so se stavili zelo močno ekipo, ampak upam, da se naše punce ne bojo predale in jaz verjamem v njih, da bojo to zmogle, saj so res super ekipa.
Imate drugače v rokometnem klubu Krim, zdaj le, ko se poletje počasi približuje, drugače tudi kakšne rokometne kampe ali kaj takega? Ja, vsako leto je poleti kamp za mlajše v Savudriji. To je super, tudi sama sem bila tam kot mlajša. To je ponavadi konec avgusta pred sezono. Je združenih zelo, zelo veliko punc in mislim, da včasih tudi fantje mlajši, tako da je mešana družba, tam se spoznavaš, na morju si, kar je super, treniraš, kar je tudi super, tako da so različne aktivnosti, tako da mislim, da je za vsazga ta kamp dobrodošel. Pridete pozdraviti starejši igravci, tudi kdaj v kamp kakšen dan? Ja, tudi. A imenitno. Kako je pa drugače? Treniraš veliko, si rekla, ne? 7-krat na teden, plus še kakšna tekma. Vam trener predpisuje tudi kakšne prehrambene smernice, pa tako, kako se morate prehranjevati? Ja, sicer sama s tem nikoli nisem imela težav, da se ne bi prehranjevala pravilno, tudi s težo nisem imela težav, upam, da tudi v bodoče ne. Nekako ja, nas usmerjajo, da se naučimo, kaj je prav za nas, kaj je dobro za nas, ampak nekega podarka na to, da bi nam pa nekdo sestavljal jedilnike, pa ni, se je prav, da se same naučimo to, ker mislim, da je to pomembno ne samo za šport, kot tudi za življenje, kot za zdravje. In ne vidim potrebe v tem, da bi ne mogli prav prepisovati. Vsekakor pa moramo vedeti, kaj je dober jaz pred tekmo, pred treningi in tudi recimo, ko gremo na gostovanja, imamo res pripravljene same dobre obroke, da ne zaužijemo pred tekmo slabih stvari. Tako. To si pa zdaj vzbudila moj interes. Ne? Kako pa zgleda tak dober, zdrav obrok za rokometašice? Kaj, na primer, jeste pred tekmo, pa tudi koliko pred tekmo, ne, se tako je? To pa, jaz sem bil tak astronom. Ponavadi imamo tekmo popoldne oziroma v večernih urah, se pravi, začnemo že z zajtrkom, kakšna jajčka ali pa kosmiči, oseni kosmiči, recimo za kosilo imamo ponavadi testenine s piščančjim mesom, včasih goveje meso ali pa riž. Nič kaj, kako bi rekla, maščob, kot naprimer smetanova omaka ali pa kaj takšnega. Potem je malca, kakšno sadje, jogurt, potem je pa že tekma. Potem je pa že tekma, ne, ja. Ne smete imeti preveč težkega želodca. Ja, lahke obroke. Predstavljam, ne, morajo biti lahke obroki. Nina, najlepša hvala, da si nam opisala, nas na novo navdušila za rokomet, da bomo spremljali zdaj že v soboto. Ja. Praviš, da igra naša reprezentanca, ne, in bomo vsi doma navijali, da premagamo Islandke, ne, če bo le mogoče, da se uvrstimo na svetovno prvenstvo. A če to zmagamo, pa smo na svetovnem prvenstvu. Ja. A če pa ne zmagamo, pa nismo. Ja, ampak bomo zmagali. Bomo zmagali, ne, tako je prav. Nina Žabje, kapitanica rokometnega kluba Krim Mercator. Najlepša hvala za tvoj obisk. Mi ti vsi želimo seveda čim hitrejše okrevanje, da boš lahko tudi tvoj desni komolec spet vihtela na rokometnih igriščih. Najlepša hvala tudi vam in spremljajte nas. Bomo in tudi navijali bomo. Tako je, vsi tukaj kot doma. Ostanite z nami, mi gremo na kratko v oglase, potem pa nadaljujemo z našim programom.
Lepo vabljeni k ogledu naše nove jutranje rubrike Dobro z dobrim. Dobre navade, dobre prakse, dobra hrana. Kako lahko ustvarite nov produkt, ga spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8.30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kajti dobro gre skupaj z dobrim. Jaz sem prvi dotik in najboljša pustolovščina. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja Zavarovalnice Triglav, ki jih lahko oblikujete po meri vas in vaših najbližjih. Zavarovalnica Triglav. Hej, Cafi, pa zablivec na delu. Uf, 82 stopin, kva pa tega zebe? A boš ki skuhu ali speku ali kva? 20 stopin je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znanka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je KIS2U, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Super, da se z busom fura. Sam ne folk ukvarat žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šnirance, šarance, vezalkari v akcijo! Gremo Slovenija, gremo, krimovke, v soboto je, tekma svetovne kvalifikacije. Vole, z nami je bila Nina Žabjek, kapitanka rokometnega kluba Krim. Žal zaradi poškodbe še okreva in ne more igrati, a vsi seveda privoščimo, da se čim prej pozdravi in zopet vihti svoj magični komolec na rokometnem igrišču. Je pa tudi prav magičen dan, zunaj sije sonce in upam, da bo še dolgo sijalo. Bo tako pija? Tako je, preverimo še vreme. Temperature čez dan bodo že kar prijetne, zdaj pa tudi primerno naraščajo. Danes bo zjutraj in dopoldne precej jasno. Sredi dneva in popoldne pa spremenljivo oblačno s kakšno kratkotrajno ploho. Predvsem v severovzhodni Sloveniji bo še pihal severni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 12, na Primorskem do 14 stopinj Celzija. Po noči se bo postupno zjasnilo, jutranje temperature bodo od minus 4 do 1, v mraziščih Notranjske ter v nekaterih alpskih dolinah okoli minus 7 stopinj Celzija, ob morju okoli 3 stopinje Celzija. Jutri bo pretežno jasno, popoldne v notranjosti Slovenije občasno zmerno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo od 9 do 14 stopinj Celzija. Opozorilo, danes in jutri je še nevarnost jutranje pozebe. Pa preverimo še biovreme. V četrtek in petek bo vpliv vremena na počutje in razpoloženje ljudi večinoma ugoden. Kar se tiče UV indeksa, bo sredi dneva ob jasnem vremenu po nižinah dosegal vrednost okoli 5, v gorah pa 6. Napoved cvetnega prahu v zraku pa pravi sledeče. Po nižinah bo obremenitev z brezo od srede dalje postupoma naraščala do visokih vrednosti. V suhem in toplejšem vremenu bo dodatno obremenitev s sorodnimi alergeni prispeval gaber. Pričakujemo tudi začetek sproščanja cvetnega prahu hrasta. Sezono bo nadaljeval jesen s srednje visokimi do lokalno visokimi obremenitvami. Prisoten pa bo še nizko alergeni cvetni prah topola, vrb, javorja, cipresovk in tisti.
risovk. Pojavljajo se že prva zrna platane in bukve. V Primorju bo v suhem vremenu v zraku prevladoval cvetni prah gabra, obremenitev z brezo bo nizka. Sezona cipresovk in jesena se nadaljuje, prisoten bo cvetni prah hrasta, platane, topola in vrbe. Dobro je vedeti tudi sledeče. Cvetni prah gabra ima alergene sorodne jelši, brezi in leski. Pri nekaterih preobčutljivih posameznikih se zato lahko razvijajo navskrižne reakcije. A verjamem, da boste ob primerni skrbi tudi to pomlad uspeli preživeti in predvsem njeno cvetenje. Plodove bomo še potrebovali, a do takrat, da jih potrkamo, bo minilo še nekaj časa. Do takrat pa, Luka, upam, da je naslednji gost že s tabo v studiju. No ja, no, sej sem samo zaigral, Hvala, Pija, naslednji gost ni z mano v studiju, ker je s teboj na terenu. Kajti naša Pija je pripravila prispevek o svetovnem dnevu mladih prostovoljcev, se je pogovarjala s Tjašo Arko iz slovenske filantropije, tako da predlagam, da si kar pogledamo, kar je naša Pija pripravila. Lepo pozdravljeni, gledalci Ljubljana TV. Halo, Beni. Danes se nahajam tukaj pri slovenski filantropiji. Zakaj? Ker je danes svetovni dan prostovoljstva mladih. In slovenska filantropija je seveda ena od krovnih organizacij za prostovoljstvo tukaj v Sloveniji. Z mano je že Tjaša Arko iz slovenske filantropije. Mogoče za začetek filantropija se sliši zelo tako visoko leteča in mogoče malo manj razumljiva beseda. Bi jo mogoče za začetek lahko malce razložila, zakaj pravzaprav gre pri filantropiji? Ja, beseda filantropija je tujka, ki pa pomeni človekoljubje, ampak seveda se sliši tuje in vsake tonko dobimo kak telefonski klic, če prodajamo znamke ali pa če tukaj je filharmonija, ampak mnogi nas pa že vseeno poznajo z področja prostovoljstva. Ni pa prostovoljstvo edin program, ki ga izvajamo, delamo tudi na področju migracij, medgeneracijskega sodelovanja v Ljubljani, sodelujemo v ambulanti za ljudi brez zdravstvenega zavarovanja, pa tudi kakšne mednarodne projekte, tako da smo kar aktivni in prostovoljstvo pa je tisto, ki povezuje vse naše programe, vse programe se vključujejo prostovoljci. Zakaj pa je dobro, da so prostovoljci, da imamo prostovoljce, da se upravlja prostovoljno delo? Prostovoljstvo je ena taka, meni se zdi res taka posebna stvar v tem, zakaj so pomembni prostovoljci. Na nek način, ker naj država funkcionira še tako odlično, še vedno se bi našel kdo, ki bi potreboval neko dodatno pomoč. Pa prostovoljstvo je res tisto, ki je mogoče bolj neformalno, bolj sproščeno in preko tega nastajajo, ne vem, neke nove ideje, neki novi projekti, pač prostovoljstvo res pomeni, ker se lahko ljudje aktivirajo na različne načine. In en izmed teh načinov, kot sem omenila, je pomoč nekim drugim ljudem, ali pa živalim, ali pa naravo varstvo. Druga stvar je pa to, kar ugotavljajo številne raziskave, da v resnici prostovoljstvo ogromno prinaša tistim, ki so prostovoljci. V resnici, če greš delati kot prostovoljec, to pomeni, da boš del svojega prostega časa brez plačila namenu nečemu, nekomu drugemu, si običajno, da res izbereš tisto področje, ki ti je pomembno, ker si res želiš, da bi se nekaj spremenilo na boljše in potem največkrat delaš v skupini z drugimi ljudmi, ki imajo podobne ideje, podobne cilje in potem ustvarite nekaj novega in nekaj stvari se spremenilo na boljše in to so taki res fajni občutki. Imaš občutek, nekaj sem naredil, nekaj sem spremenil, koristno sem preživel dan, tako da ima ta oba vidika, v resnici prinaša vsem, nihče tukaj ne zgublja. No. Ja, epidemija je sploh pokazala, da očitno potrebujemo pomoč drugega, pa naj si gre za dobro delo, ko smo pomagali kakšnemu starejšemu sosedu iti v trgovino ali kaj takega. Ste tudi sami opazili, da je več potrebe po pomoči, pa tudi mogoče želje po prostovoljnem delu v tem zadnjem letu? Vsekakor se je pojavilo več potreb po pomoči, naenkrat so postali pomoči potrebni kakšni ljudje, ki so bili pred tem sami, mogoče aktivni prostovoljci, ali pa ki pač sploh niso potrebovali pomoči, ampak ki so še bili vedno agilni, aktivni, rečemo, ne vem, starejši ljudje, med starejšimi ogromno prostovoljci, ampak sploh, če se spomnimo lani v tem času, ko je bilo ostanimo doma, kot si starejši ljudi so bili v trgovino, ko je bil res ta strah, so naenkrat tudi ti ljudje potrebovali pomoč,
seveda, ko je nekdo zbolel, je potreboval pomoč. Nimajo vsi mogoče močne socialne mreže, ali pa sorovnike v bližini. In prostovoljci so bili zelo pomembni, zelo ključni v teh trenutkih. Tako to, kar ste omenili, kot neko neformalno prostovoljstvo, ko pogledaš, kaj rabi, mogoče kak sosed, nekdo, ki ti je bliz, ki živi blizu tebe, mogoče tudi kaka stara teta, ne, da se malo pozanimaš, kaj potrebujejo ljudje okoli tebe, do tega organiziranega prostovoljstva, kjer pa so v zadnjem letu v resnici prostovoljci pomagali reševati tudi stanje v bolnišnicah in v domovih ostarelih, kjer so pomagali pri stik, vzpostavljanju stikov za svojci, pri merjanju temperature. V resnici so delali neke stvari, ki jih običajno prostovoljci ne počnejo v normalnih razmerah, ker je za neke stvari pač v teh javnih zavodih je nujno, da so zaposleni ljudje, ampak takrat, ko je bilo toliko odsotnosti zaradi bolniške in virusa, so bili pa vseeno prostovoljci tisti, ki so pomagali, da je pa ta sistem vzdržal. Pa so bili tudi to ti starejši prostovoljci? Imajo starejši mogoče več časa kot mladi načeloma? Pa kaj vem, ne? Tukaj zdaj v času epidemije se v resnici aktiviralo več mladih. Starejši se tudi so vseeno v bolj podvrženi, pač so bolj ogroženi v času epidemije in so se mogli malo umakniti. Seveda zdaj smo tudi na stiku z številnimi starejšimi prostovoljci, ki so se cepili in se ponovno želijo aktivirati in se počutijo bolj varno. Drugače pa je epidemija ravno pokazala, koliko mladih se je ponovno aktiviralo kot prostovoljcev. Kot ste že prej vprašali, če je epidemija prinesla nove prostovoljce, vedno, ko je neka kriza, ko se po medijih kažejo fotografije, objavljajo zgodbe, ljudi, ki so v stiski, pa naj gre to zdaj v času te zdravstvene epidemije, ali pa ko je bil prehod beguncev, ali pa ko je bil žled, ali pa ko so kakšne poplave, ali pa če se spomnimo potresa zdaj, ki je bil na Hrvaškem, vedno se takrat ljudje vidijo stisko, ta stiska jim je bliže, mogoče ne vidijo te vsakodnevna, da nek otrok potrebuje učno pomoč, ko se oglasi za prostovoljce, ampak ko je pa neka večja zadeva. In je medijsko izpostavljena, se tudi ljudje zelo v veliki meri aktivirajo in želijo pomagati. Sej, kako pa je s prostovoljstvom mladih? Koga sploh štejemo za mladega prostovoljca? Koliko jih je? Ja, zdaj je odvisno, kako gledamo definicijo mladih, ne? Ker praktično s prostovoljstvom se že lahko začnejo ukvarjati otroci. Čeprav njih še ne štejemo med mladostniki, ampak v resnici empatija je delno tudi prirojena, pomembno je prevzgajati, že v vrtcih vzgojitelji razlagajo o tem, kako lahko otroci drugemu pomagajo in kakšni prav spodbujajo to prosocialno vedenje. Ogromno je prostovoljcev v osnovnih šolah in še več bi jih bilo, ker so v resnici zelo otroci in mladostniki zelo veseli, če imajo možnost nekih takih projektov, ki lahko pomagajo drugim, je pa zdaj stvar, katere šole so pa tiste, ki imajo mentorje, ki dajo tem poudarek tej temi in potem vključijo otroke v to temo. In dosti krat se zgodi, da tisti, ki so že kot otroci se aktivirali v okviru osnovnih šol kot prostovoljci, se potem tudi prej vključujejo v kakšne mladinske organizacije. Zdaj kot mlade pa štejemo običajno te med 15 in 30. Zdaj, če pogledamo ta definicijo mladostnikov, kaj rečemo mogoče srednje šole, študenti, ta populacija. Po raziskavah, po teh poročilih, okoli 30% vseh prostovoljcev v Sloveniji spada v to skupino, kar se mi zdi, da je velika številka, pa tudi ne zavzame popolnoma vseh prostovoljcev. Ogromno možnosti imajo za aktiviranje v okviru različnih mladinskih organizacij. Kaj pa lahko počnejo od kulture, od pomoči ljudem, živalim, do tega, da izvajo različne prireditve, do športnih aktivnosti. Mislim, prostovoljstvo je res zelo tako, nudi veliko priložnosti in možnosti. Se mi zdi vedno pa res pomembno za mlade, da najdejo tiste ta prave organizacije, kjer se pač poveže organizacija z njihovimi vrednotami. Dosti mladih tudi dela na področju nekega zagovorništva, različnih pravic, različnih skupin, pomagajo pri učnih pomočeh, tudi na filantropiji imamo kar nekaj mladih prostovoljcev, ki ne vem, pomagajo pri učnih pomočeh tistim otrokom in mladostnikom, ki imajo težave, ali pa migrantom. Zdaj v času epidemije so se več kje organizirali, pomagali starejšim, organizirajo različne koncerte, pa da ne pozabimo, se so mladi dve leti nazaj dvignili cel svet z pozivanjem k temu, da moramo začeti z našim okoljem in zemljo ravnati malo lepše.
Ja, vse to, kar slišimo, seveda govori proti temu stereotipu, da mladi so pa apatični mladi. Se ne udeležujejo volitev, ne delajo nič drugega, ves čas se samo zabavajo. Ampak tu se zdi, da vendarle ne govorimo o tem. Koliko je mogoče od nek odstotek teh mladih prostovoljcev, glede na splošno populacijo, se jih veliko vseeno, vsaj občasno pridruži kakšnemu prostovoljskemu delu? Ja, tega odstotka ne bi vedela, bi pa lahko trdila to, da bi bilo še več mladih vključenih, če bi poznali te možnosti, pa če bi bile mogoče večje povezave mogoče med srednjimi šolami, med mladinskimi organizacijami. Jaz pa znam par zelo dobrih, ne vem, mladinskih organizacij, ki imajo svojo skupino prostovoljcev, pa nimajo več možnosti novega sprejeti, ker pač so tudi omejeni s številom mentorjev oziroma koordinatorjev, ki jih imajo, ker konec koncev tudi vsak mlad prostovoljec mora imeti zadaj neko osebo, ki ga usposobi za prostovoljsko delo, ki mu daje podporo, ki mu pomaga, ko se znajde pred kako dilemo, pred vprašanji. Tako da v zadnjih letih tudi mi veliko delamo na tem, da bi prišlo v zavest tega, da jaz je prostovoljstvo ljudje opravljajo brezplačno, ampak če nimaš zadaj nekega zaposlenega človeka, kot je mentor, ki bo znal poskrbeti, da bo prostovoljska izkušnja tudi kakovostna in dobra, se lahko zgodi, da bo nekdo, ne vem, tipičen primer, ne vem, gre nuditi učno pomoč, tistega, ki mu nudi učno pomoč, veste, da meni se ne prije najraje samo učiti, pa ni, ali pa si ne popravi ocene in potem, ne vem, nekdo kot prostovoljec, pa ni važno, ali je star 15 let, ali 20, ali je star 35, ali več, bo imel občutek, jo, jaz sem nesposoben, tega nisem dobro naredil in to je res zelo pomembna ta podpora mentorja zadaj, da pa mogoče pokaže širšo sliko, mogoče si zdaj ni popravil ocene, ampak je ta otrok nehal izostajati iz šole, ali pa je bila, ne vem, ocena tik pred dvojko, ne, mogoče vidi res to širšo sliko in je in je res, res, to se mi zdi ključnega pomena, da je prostovoljska izkušnja tudi dobra izkušnja. Vsekakor, za obe strani, če se le da. Tjaša, za enkrat najlepša hvala, na kratko si bomo privoščili oglasni oddih, potem pa se vrnemo, tako da ostanite z nami. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebojeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. Po pozdravljeni oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatori. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstek. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. I don't mind the slow down anymore.
don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. Anymore, anymore. Lepo pozdravljeni nazaj. Danes torej praznujemo Svetovni dan prostovoljstva mladih, kar tukaj v Slovenski filantropiji s Tjašo Arko iz Slovenske filantropije. Če se mladi želijo pridružiti prostovoljstvu pri vas, se pravi pri Slovenski filantropiji, imate zdaj mogoče kakšne projekte, ki so trenutno v teku? Zdaj pri nas vedno iščemo prostovoljce za učno pomoč. Tako da mogoče nimamo tisto, da bi imel projekt, ampak je to kar konstantna zadeva zaradi tega in v zadnjem letu je tega še več. Konec koncev, glede na to, da delamo veliko z migranti, so to skupina otrok, ki jim starši v času epidemije, ko ni bilo toliko stika z učitelji, niso mogli toliko pomagati, ravno zaradi nepoznavanja jezika in so tukaj prostovoljci izjemno pomembni. Drugače pa na filantropiji tudi koordiniramo ta spletni portal prostovoljstvo.org, kjer pa je 1800 organizacij, mislim da, in objavljajo sproti različne potrebe po prostovoljcih. Tako da vsakega, ki zanima prostovoljstvo, pa kje so možnosti, lahko gre na ta spletni portal in pogleda in vidi tudi aktualna prostovoljska dela od ostalih organizacij. Torej, možnosti je zelo veliko. Kaj pa bi odgovorila na argument? Nekateri pravijo, da prostovoljstvo je vendarle stvar samo tistih, ki si ga lahko privoščijo. Se pravi, ne tistih, ki cele dneve delajo, ampak tistih, ki lahko prosti čas namenijo tudi nekomu drugemu. Ja, jaz se delno strinjam z tem argumentom, ne popolnoma, zato ker za prostovoljstvo v resnici je včasih dovolj, da, mislim, če pogledam naše prostovoljce, ki nudijo, na primer, ročno pomoč, je to dovolj 2 ure na teden časa, ampak še vedno moraš imeti ta prosti čas, poleg prostega časa, ki si ga privoščiš zase in kljub temu, da so različni mladinski programi, rečemo Erasmus Plus, ki spodbujajo tudi prostovoljstvo v tujini, pa mednarodne mladinske izmenjave, smo tudi že mi imeli primere. Čeprav se spodbuja, da se vključujejo mladi z manj priložnostmi, da pa kdo ni šel na dvotedensko mednarodno izmenjavo, ker je pač mu bilo res pomembno, da je tista 2 tedna delal, ker mu je bil ta prihodek, ki ga je dobil preko študentskega dela, tako pomemben. Jaz bi še vedno rekla, ne vsak lahko pomaga takrat, ko ima čas. Seveda tudi pri prostovoljstvu je pomembno, da razmislimo, koliko je tistega časa, ki ga lahko damo. Ker spet, zdaj, če študiraš, pa še delaš, pa res rabiš tudi nekaj prostega časa zase, zato da se regeneriraš, da lahko začneš delati. In zato je res pomembno, da ko se mladi odločajo za prostovoljstvo, da res pogledajo, najprej smo omenili aktivno državljanstvo pa volitve. Mislim, da aktivno državljanstvo je v resnici še močnejše lahko preko prostovoljstva. Način tega spreminjanja sveta na boljše in da se res pogledajo, kaj pa je tisto področje, ki bi mene veselilo, ker bi jaz res želel nekaj prispevati in koliko imam jaz časa. In konec koncev je mogoče neko prostovoljsko delo za nekoga, ki ne vem, ima izjemno rad živali, pa gre v zavetišče, sicer bo mogel tudi tam narediti neko usposabljanje pred začetkom dela, ampak je lahko to delo, kjer res pomagaš, nekaj daš, po drugi strani se pa tudi sam napolniš. Tako da jaz mislim, da najboljše je vedno pomisliti,
kje jaz res želim, da se stvari spremenijo na boljše, kaj so, katere so tiste skupine, ki jim želim pomagati. Eni želijo delati z otroci, eni želijo pomagati starejšim. Vse tudi tisti, ki hodijo ne vem, na obiske v domove za starejše, grejo mogoče eno uro na teden. Tako da ne vzame toliko časa, vsekakor je pa pomembno, da vsak pri sebi premisli, koliko časa ima in koliko časa ga lahko da tudi nameni prostovoljstvo. No. Zdaj, kar se tiče usposabljanje, so usposabljanja pogosta ali lahko tudi, na primer, brez kvalifikacij postanemo prostovoljci? To je popolnoma odvisno od dela. Jaz pravim, usposabljanje lahko 5-minutno, to pomeni, da se, ne vem, udeležiš čistilne akcije, pa ti povejo, kje pustiš odpadke oziroma kaj narediti z nekimi navarnimi odpadki. Lahko je pa par tedensko, ali pa še več, če želiš delati, ne vem, v okviru hospica, v okviru onkološkega inštituta. Tisti, ki so gasilci, se že od malega usposabljajo od tega, ko hodijo najprej na tekmovanja, do tega, ko potem začnejo res. Mislim, to je res odvisno od zahtevnosti prostovoljskega dela. Vsekakor je pomembno, da na začetku veš, kaj pač prostovoljstvo je, kaj ni, da poznaš etična načela prostovoljstva, če delaš z ljudmi, da ne delaš s tem, ko želiš pomagati, da ne delaš še kakšnih napak, ker včasih pač želimo nekomu pomagati, ampak če tista oseba ne želi pomoči, je tudi ne moramo vsiliti, ampak ta usposabljanje res pripravijo vse organizacije same. Dosti mladostnikov, študentov vodi različne delavnice, tudi zato je najprej potrebno verjetno neko usposabljanje, pa potem, tak sem jaz kot študentka delala, sem najprej, ne vem, speljala delavnico v paru parkrat, pa potem kot sama. Je to tak, je lahko proces usposabljanja že potem raztegnjen v prostovoljsko delo. Pa opravljate torej vse te projekte tukaj, na tem čudovitem vrtu in v tej prijetni hiši, ki, če se prav spomnim, je bila tudi za časa Poti ob žici odprta in nudila kolačke in kavo. Ali se tukaj dogajajo ti projekti, ali so večinoma to projekti za nekje zunaj? Kdaj ste se pravzaprav sploh preselili iz Poljanske? Eno zimo, mislim, da 3 leta nazaj. Zdaj sem že toliko časa tukaj, da mislim, da smo že fakt dolgo, ampak mislim, da smo takrat, ja, ta hiša se je zidala, njih, mislim, se je obnavljala njih 5 let, vse preko prostovoljske pomoči. Ne dogajajo se vsi naši projekti tukaj, zaradi tega, ker, oziroma vse prostovoljske pomoči tukaj, ker niti nimamo dovolj prostora. Čeprav je hiša ogromno učnih pomoči, se takrat, ko pač ni bilo COVID-a, se je izvajalo tudi v knjižnicah, tudi v šolah, ker pač je teh parov res veliko, nekaj se jih izvaja tukaj, nekaj skupinskih aktivnosti se izvaja tukaj, potem imamo pa še lokacije drugod po Sloveniji, medgeneracijske centre, kjer pač prostovoljci izvajo različne delavnice in se znanja in izkušnje izmenjujejo med generacijami, pa še en prostor v Mariboru. Drugače pa tukaj je en tak lep prostor za kakšne te medkulturne dogodke, za kakšna večja druženja, za kakšne delavnice. Včasih pridejo podjetja pa naredijo kakšno korporativno akcijo. Aktiviramo tudi uporabnike, s katerimi delamo, naše migrante pa nam naredijo te klopce, na katerih sedimo. Tako da, ne vem, vključujemo prostovoljstvo v vse te spore, ker na nek način se tudi zavedamo tega, da takrat, ko nekaj delaš, ko nekaj daš, to res ogromno naredi za tvojo tudi samo podobo pa samo zavestno. Je prostovoljstvo torej nekaj, kar bi moralo biti skoraj da obvezno, vsaj v srednji šoli, na primer? Obvezno sigurno ne, ker potem je popolnoma v nasprotju z definicijo prostovoljskega dela, ki pač temelji na svobodni odločitvi. Jaz mislim pa, da bi mogel imeti vsak mladostnik možnost, da se pa priključi kakim prostovoljskim akcijam, če to želi. Kaj jaz vidim je to, da mogoče tudi srednje šole, nekatere imajo zelo dobre programe, ampak zdaj, ko se je spet zaprlo, te povezave, malo več bi mogli biti te povezave med srednje šolci in potem mladinskimi organizacijami in drugimi organizacijami, da bi se zavedali, kaj vse lahko počneš, kje vse lahko počneš, na kakšen način vse lahko to počneš. In predvsem, da se mladi zavedajo, da ima v resnici čist vsak od nas možnost spreminjati svet na način, kot ga želi živeti. Pa čeprav so te možnosti na prvi pogled zgleda omičkene, ampak konec koncev svet so vedno spreminjali ljudje, pa skupine ljudi in ravno mladi so tisti vzor v zadnjih letih, če pogledamo ravno tematiko podnebnih sprememb.
Sem se pa pogovarjala z mnogimi mladimi in se tudi srečujejo s tem, da jih pogosto mogoče ti odločevalci na višjih ravneh, ko pristopijo do njih s svojimi idejami, ne jemljajo resno in dobijo kak odgovor, vrni se, ko boš naredil diplomo, ali pa vrni se, ko zgradiš hišo, tako kot jo imam jaz. In se mi zdi, da bi bili mladi tudi bolj aktivni, če bi bil tudi odnos do njih, ne vem, da bi se jih jemljalo mogoče bolj resno, da se bi jih jemljalo bolj enakovredno, tako v širše v družbi, kot mogoče tudi v nekih prostovoljskih organizacijah, ne, včasih so rekli mladi, smo pa prišli v neko organizacijo, pa so nam dali potem letake zanositi, ne, pač niso se počutili enakovredno vključeni. Zato jaz mislim, da so res mogoče mladinske organizacije tiste, ki so pa usposobljene za delo z mladimi, no. Sej, kaj pa, na primer, medgeneracijski centri, verjetno tudi malce pripomorejo k temu, starejši lahko pomagajo s kakšnimi izkušnjami, ki jih mladi še nimajo, mladi lahko dajo nove ideje, ki mogoče starejši niso na nje pomislili. Koliko pa je tega? So tam bolj starejši mladi ali so, na primer, tudi srednješolci v teh medgeneracijskih centrih, kdaj znajdejo? Se mi zdi, da to so še leta, ko smo malce občutljivi na leta. Če pogledam zdaj te naše medgeneracijske centre, ki jih poznam, pa še kakšne še druge, zelo pogoste so neke povezave, pa to je mogoče zdaj malo izven medgeneracijskih centrov, so te povezave, ko hodijo dijaki v domove upokojencev na neko druženje s starejšimi. V medgeneracijskih centrih pa otroci se še zelo vključujejo, mladostniki pa malo manj, oziroma zelo je odvisno od tega, kdo vodi ta medgeneracijski center. Mi smo imeli, ne vem, pred leti smo imeli medgeneracijski center v Vipavi in v Vipavi takrat ni bilo nekih drugih programov za mlade in so ga mladi vzeli bolj ne za svojega. Za starejše so bili drugi programi, tudi so prihajali starejši, ampak ne, medtem ko v kakem drugem kraju so že neki mladinski centri in mladi že imajo neke svoje prostore in so medgeneracijski center, so v njem več starejši. Ne. Res je odvisno od posameznega kraja, pa jaz mislim, da tudi od tiste osebe, ki vodi neko organizacijo, če je karizmatičen, če zna povabiti mlade, če jih zna dobro vključiti, potem bodo mladi z veseljem v neki organizaciji in bodo delali tudi medgeneracijske aktivnosti, tako da jaz mislim, da je res odvisno od oseb, ki vključujejo mlade, pa se tudi na šolah, pa povsod so učitelji, ki potegnejo mlade za sabo, pa se delajo fantastični, ali pa profesori, pa se delajo fantastični projekti. Ne? Jaz mislim, da vedno, to je ogromno odvisno od posamezne osebe. No, če nas kdo slučajno zdaj gleda, spodbudite svoje profesorje k temu, da se mogoče tudi sami lahko vključite v kakšno dobrodelno organizacijo, ne nazadnje, eden brez drugega, niti ne moremo živeti tudi, če bi hoteli. Sicer pa, glede na to, da je danes Svetovni dan prostovoljstva mladih, ga boste tudi sami obeležili na kakšen način? Mislim, da poslali bomo vsekakor informacije za javnost, drugače pa obeležujemo te dni že v okviru dneva za spremembe, ko smo povabili organizacije po Sloveniji, da se aktivirajo preko različnih nekih različnih prostovoljskih aktivnosti, tako da vsak dan prihajajo k nam informacije o različnih akcijah, ki potekajo po vsej Sloveniji, sicer v okviru teh omejitev, ki so, ampak tematiko smo letos namenili premagovanju osamljenosti in če smo se pred letom dvema pogovarjali o temi osamljenosti, predvsem o starejših, mislim, da letos prihaja ravno v zadnjih mesecih pa prihaja v ospredje tudi stiske in osamljenost mladih in je tudi kar nekaj akcij so in šole in kakšne organizacije namenile temu, tako da ja. Jaz vse mlade vabim, da najdejo tisto moč, ki jo imajo v sebi in da če pa še imajo nekaj več, pa da jo delijo in potem na tak način se to vse potem množi in je vsega več. In, ja. Tjaša, najlepša hvala za te sklepne besede, torej vsekakor pomagajmo si drug drugemu, zagotovo nam bo lažje tudi v prihodnosti. Tjaša, najlepša hvala za ta intervju in vesel Svetovni dan prostovoljstva mladih še naprej, pa seveda tudi želim dobro delo, ki ga opravljate še naprej. Vi, dragi gledalci, pa če vas zanima prostovoljstvo, imate spodaj v sivi pasici tudi napisano, kje lahko preverite, kakšne vse projekte, o katerih mogoče niti nismo še spregovorili, na Slovenski filantropiji pripravljajo. Sicer pa je to
iz Viča danes vse in se vidimo spet po oglasih v studiju Figovec. Lepo vabljeni k ogledu naše nove jutranje rubrike Dobro z dobrim. Dobre navade, dobre prakse, dobra hrana. Kako lahko ustvarite nov produkt, ga spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8.30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kajti dobro gre skupaj z dobrim. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Dobrodošli nazaj, tako je, prostovoljstvo je še kako pomembno, kajti ko pomagamo, res povezujemo družbo in smo tudi del nje. Zdaj je pa zopet čas, da se posvetimo aktualnim novicam, prometu in vremenu, vse to z našo Pijo. Ja. Aha. Ja, Pija, takoj te bomo slišali, le trenutek bomo za to potrebovali. Ja, danes je imela naša Pija res, res pestro dogajanje, že zjutraj na novicah, pa potem na teren, zdaj je pa zopet nazaj, aktualne novice, promet in vreme.
Tako je, in če povem še nekaj novic iz Tivolija, tudi tam testirajo in vrsta je tam nekje 20 metrska, ampak gre zelo hitro, sicer pa je čudovito sonce zunaj in izkoristite ga zdaj, kajti popoldne se mogoče kaj že spremeni. A začnimo z novicami. Če se danes zvečer ne boste potopili v ustvarjanje starih in svežih skladateljev na 35. slovenskih glasbenih dnevih, se lahko priklopite na spletne kanale Kina Šiška. Tam bo nocoj svoje misli, frustracije in rime pa še kaj delil starosta domačega hip-hopa Doša, ki je v zadnjem času s svojimi kritikami vzburil celo najvidnejše politike. Zaradi upoštevanja veljavnih javnozdravstvenih predpisov bo tokratni koncert potekal v neposrednem plačljivem prenosu na platformi Entrio, ki omogoča predvajanje na vseh pametnih napravah. Toliko strani kulture in koncertnega dogajanja preverimo še stanje na cestah. Naprimer, na Dolenjski avtocesti se je pojavil zastoj zaradi del pred priključkom Grosuplje, zahod Cikava proti Ljubljani. Zastoj je od 1,5 kilometra do 2 kilometrov dolžine. Zaprt je tudi izvoz Šmarje Sapi iz smeri Novega mesta. Zastoj tovornih vozil pa se je zgodil tudi pred mejnim predorom Obrežje oziroma prehodom Obrežje proti Hrvaški meri 2,5 kilometra. Čakalna doba je sicer na mejnih prehodih Gruškovje in Obrežje. Sicer pa še napovedi za prihodnih nekaj dni v noči na petek med 20. in 5. uro bo promet skozi predor Karavanke potekal izmenično enosmerno, predviden čas čakanja na prosto smer vožnje bo 30 minut. Pa tudi ta konec tedna od petka od 20. ure do ponedeljka do 5. ure zjutraj bo zaradi rednih vzdrževalnih del zaprta Štajerska avtocesta med Vranskim in Blagovico proti Ljubljani. Promet bo preusmerjen na vzporedno regionalno cesto. Zaprt bo tudi uvoz Trojane v obe smeri. Pa še dela na Ljubljanski vzhodni obvoznici. Obnavlja se priključek industrijska cona Moste na letališki cesti. Do 2. maja bo promet med razcepom za Dobrova in Bizovikom potekal po dveh zoženih pasovih v vsako smer. Zaprt je tudi uvoz Ljubljana vzhod z Zaloške ceste proti Zadobrovi. Zaradi obnove predora Golovec promet poteka skozi eno predorsko cev dvosmerno. V obe smeri je prepovedan promet za vsa vozila z največjo dovoljeno maso nad 3,5 tone. Prelaz Vršič pa je trenutno prevozen samo za osebna vozila z verigami, kar lahko vidimo tudi iz Ljubljane, ne na zadnje, sneg še vedno leži na vrhovih, ki so vidni tudi od tukaj. In kar se tiče vremena, danes bo dopoldne še precej jasno, sredi dneva in popoldne pa bo spremenljivo oblačno s kakšno kratkotrajno ploho. Predvsem v severovzhodni Sloveniji bo še pihal severni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 12 stopinj Celzija, na Primorskem do 14. Jutri pa bo pretežno jasno. Popoldne v notranjosti Slovenije občasno zmerno oblačno. Jutranje temperature bodo od minus 4 do 1, v mraziščih Notranjske ter v nekaterih alpskih dolinah okoli minus 6, ob morju okoli 3, najviše dnevne od 9 do 14 stopinj Celzija. Posebno opozorilo, v petek zjutraj bo ponekod še nevarnost pozebe. Obeti pa pravijo takole. V soboto bo na Primorskem delno jasno, drugod bo zmerno do pretežno oblačno, pihal bo vzhodni veter na Primorskem šibka burja. V nedeljo bo oblačno, občasno bo rahlo deževalo. Meja sneženja bo med 700 in 1000 metri nadmorske višine. Vremenska slika nad severno polovico Evrope je obsežno območje visokega zračnega tlaka. Z višinskimi severnimi vetrovi doteka k nam dokaj hladen in občasno nekoliko bolj vlažen zrak. Ja, prihodni teden bo menda cel bolj vlažen, zato se le naužimo sonca v teh nekaj dneh, ki nam do konca tedna še preostanejo. Sicer pa tudi za dežjem vedno posije sonce, zato se tudi dežja ni prav nič bati. Toliko za enkrat, nazaj k tebi, Luka. Čilo aktualnih novic prometa in vremena. Ja, da bi čim dlje sijalo in nas grelo. Naj že pride pomlad, naj se prelevi v poletje. Le naj. Rožice sicer se niso pustile in kar nekaj rožic po Tivoliju že blešči in dehti v rožnatih in rumenih barvah. Aču! Ne, če smo alergiki, zdaj pozor. Še toliko bolj srečen. Res je. Pija, najlepša hvala, mi pa na hitro v oglase, potem pa skupaj zaključimo današnjo oddajo.
Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja po meri vas in vaših najbližjih. Več na triglav.si. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Dobrodošli nazaj, še zadnjič danes. Takole sonce imenitno sije, pa tudi imenitne goste smo imeli, česa vse danes nismo izvedeli. Jaz pa še preverim, kako je kaj z našo Pijo in kako je bilo danes v gozdu. Ne, mene zanima, lepo je spoznala Tivoli marsikatero informacijo, ki jo prej nismo vedeli. Kako je bilo, Pija? Bilo je pravzaprav odlično. Iz tam, kjer sem se javljala za aktualne novice, sem ugotovila, da imajo na takem lesenem podestu pravzaprav nekih 6 igric in potem lahko greš okoli in opazuješ, na primer, tam sem opozorila na bukev od Petra Klepca, potem pa greš lahko meter naprej, pa ti piše, na primer, poglej, kaj je za ograjo tukaj in so res neke take super luštne rožice, majčkene bele bile in potem ti malce pove o tem, pa potem spet kaka igrica zraven, tako da lahko razmišljaš in se igraš hkrati. Se pravi, nekaj podobnega, kar so, če si bil mogoče v Prirodoslovnem muzeju Slovenije, tudi že pred leti upeljali in je tudi super. No, sicer je verjetno v prvi vrsti namenjeno otrokom, a ne vidim razloga, zakaj se odrasli pri tem ne bi mogli zabavati. Jaz sem se odlično zabavala, na primer. Tam kot to, tudi odrasli se lahko zabavamo in malo se česa še ne vemo, ne? Tudi te, ki že celo življenje živimo v Ljubljani, nas vedno znova kaj preseneti. Definitivno. Mimo grede, še na eno razstavo sem naletela, ko sem se vračala domov, tako da pričakujte prihodnji teden en ogled razstave. Tomi Lombar namreč trenutno razstavlja svoje fotografije pred Muzejem novejše zgodovine Slovenije, tam tako izraven Hale Tivoli, ta Cekinov grad, in gre za razstavo 30 let Slovenije. On je namreč začel ravno takrat, enkrat konec 80-ih, svojo fotografsko kariero in jo je potem seveda nadaljeval do današnjih dni, potem imajo pa tako sklope športnikov iz teh časov, predvsem olimpijski zmagovalci, pa slavni ljudje, ki so prišli v Ljubljano, na primer Roger Moore, pa princ Charles, pa kaj takega. Ena je seveda malce bolj žalostna, tragična, gre za vojno fotografijo, ampak tudi potem za nekaj fotografij veselja ob osamosvojitvi. Veliko dogodkov se namreč še obeta, sploh če pogledamo takole kulturo, ki mogoče ni ravno čisto v gozdu, ampak je pa ob gozdu in na zraku, ne, tako da lahko tudi uživaš v naravi tam. Ja, se nam obeta no, do junija še veliko teh vsaj kulturnih dogodkov v zvezi s 30. obletnico delovanja oziroma osamosvojitve. Tako je, ja. Delovanja samostojne države. Ja, marsikater dogodek bo še, zgodovina je bogata, tako kot je bogata tudi kultura. Bogat je pa tudi naš program, kajti danes ob 5 nas že čaka Snovalci prihodnosti, si boš pogledala, Pija. Timotej Gračnar, kako v enem letu prehiteti konkurenco? Ne, za vse tiste, ki so začeli s kakšnim svojim poslom. Ja, mogoče zdaj res ni pravi čas za začeti s poslom, ampak zakaj pa ne? No, tisti, ki so začeli z dostavo v zadnjem letu, so zagotovo prehiteli svojo konkurenco s kolesi mimo vseh gneč na cestah, si predstavljam, se mi zdi, da oni so tisti, ki bi zagotovo nam lahko tudi kaj svetovali v tej smeri. Definitivno. Pija, se gledamo ponovno jutri. Tebi želim še čudovit dan in pojdi še kaj uživati na sonce. Tako, tudi tebi, Luka, in vsem gledalcem Ljubljana TV. Se vidimo. Se gledamo. Jaz pa z vami še na hitro delim, kaj vse nas čaka v jutrišnji jutranji oddaji. Vse od 8 do 11 bomo z vami in jutri na sporedu imamo pa takole. Seveda začnemo dobro z dobrim.
Kmetijski inštitut Slovenije. Od zrna do pridelka izvedeli bomo, kakšna žita vse in kaj vse se iz njih lahko da pridelati tukaj pri nas, kar imamo res dobra in kvalitetna žita. Dotik omara. Zanimivo, pustimo malce takole misteriozno. Potem pa Franc Petrovčič, urbano čebeljarjenje in tudi danes smo že omenjali urbano čebeljarjenje. Nekaj boste našli tudi v tem bolje vodniku po ljubljanski lokalni samooskrbi. Naši gosti iz mestne občine Ljubljana so nam dodobra opisali, kaj vse lahko kje dobimo. Jutri pa še bolj podrobno spoznamo ljubljanske čebelarje. Morda pa prinesejo seboj kaj tega le kvalitetnega z znakom kakovosti Ljubljane, ki je bolj protokolarni med, ne, za kakšnega drugega župana, ko pride na obisk. Pa seveda ne pozabiti na minuto za uganko. Naš Rok nam bo zopet zastavil eno takole, malce bolj neobičajno uganko, ne, mislim, ni zdaj tako uganka, kaj ima pa štiri noge, pa nič ne vidi, ampak na svoj način, tako malo bolj logično se mi zdi, se že prav veselim, da bomo napenjali naše možganske celice. Do takrat vam pa seveda želim lep sončen dan, radi se imejte, stanite zdravi in seveda Ljubljana TV glejte. Se gledamo. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si.
Slovenija je dežela čebelarstva, v Sloveniji je na 1000 prebivalcev več kot 4 čebelari, to je svetovni fenomen. Imamo več kot 10.000 čebelarjev, 15.000 čebelnakov, imamo svojo avtohtono kranjsko čebelo. Nihče nima čebelnaka, kot ga imamo mi, to je slovenski fenomen. Nihče nima panskih končnic, to je svetovna kulturna dediščina, po panskih končnicah smo znani, tako da dejansko, če pogledamo, je Slovenija vodilna v svetu čebelarstva. Že nekaj let praznujemo 20. maj kot svetovni dan čebel. Na pobude Slovenije je organizacija Združenih narodov razglasila svetovni dan čebel in to 100% podporo. To je eden redkih sklepov na svetovni ravni, ki bi bil posprejet brez kakršnihkoli pomislekov in tukaj se vidi, da če je en skupen cilj, tako slovenska kot svetovna politika stopi skupaj in čebele so dokazale, da združujejo, kajti vsaka tretja žlica hrane je odvisna od opraševanja čebel, 70% sadja od opraševanja čebel. Skratka, čebelarstvo, kultura, narava gre lahko samo z roke v roke. Čebela ima izredno pomembno mesto v mestni občini Ljubljana, kar 300 čebelarjev imamo, preko 4500 čebeljih panjev. Zadnje čase pa razvijamo predvsem urbano čebelarstvo. Gradimo na tradiciji, istočasno pa razvijamo nove forme, ki so primerne za urbani prostor. Tak je tudi eden od naših čebelnjakov. Mestni čebelnjak mu rečemo v botaničnem vrtu. Vsi skupaj, vsi deležniki se povezujejo tako imenovano čebeljo pot, kjer nas je približno danes 40 od različnih izobraževalnih institucij, kulturnih institucij in tako naprej. Prav tako pa smo pravzaprav zdaj že v mestu razvili en tak krovni program, ki se mu jim reče Čebela v Ljubljani, znotraj katerega pa pravzaprav razvijamo različne stvari, od biodiverzitete, api vrtca in tako naprej. Pa želimo v okviru Evropske prestolnice kulture 2025, predvsem s programom Čebela 2025, dejansko oblikovati en center, v katerem bi prihajalo pa do nekih povezovanj, tako med okoljem, kulturo, s pomočjo čebele, ki bi predstavljala most med ohranjenjem biodiverzitete in razvojem samooskrbe v mestni občini Ljubljana. Ta njihova organiziranost je tako fantastična in ravno ta solidarnost, povezovanje, pomoč, medsebojni sinergijski učinki, to je tisto, kar želimo skozi ta center kulture bivanja razvijati in vsekakor nekako po tem projektu, kot je Evropska prestolnica kulture, pravzaprav imeti nekaj, kar ostane in kar vzgaja nove generacije. Društvo Urbani čebelar od vsega začetka deluje povezovalno, interdisciplinarno, sodelujemo z različnimi akterji na področju kulture, umetnosti, biotehnologije. V projektu Evropske prestolnice kulture vidimo predvsem priložnost, da se ta povezovanje in sodelovanje intenzivirajo. Ljubljana, mislim, da ima tukaj velik potencial, se združuje najboljše kadre iz regije in Slovenije. In verjamem, da bo to en uspešen projekt, ki bo prinesel dodano vrednost v obstoječi prostor in nadgradil že obstoječa sodelovanja. Čist konkretno ima društvo Urbani čebelar tukaj načrt, da povabimo k sodelovanju mlade likovne umetnike, ki bodo nam pomagali okrasiti oziroma ilustrirati te panje, ki so postavljeni na javnih ali pa pol javnih površinah kot neka forma viva to v prostoru. Ki bi bila, da se pravi, neka oblika žive, dinamične galerije, ki bi bila dostopna potem tudi trajno meščanom. Hiša Kranjske čebele je projekt, ki zajema celostno prenovo stare šole in pa celotnega starega mestnega jedra Višnje Gore. To staro šolo bomo oživili in vdahnili nove vsebine, povezane s čebelarsko dediščino, ki je v teh krajih močno prisotna. Namreč na gradu Podsmreka je nekoč delovala družina Rošic, ki je zaslužna za današnji ugled, prepoznavnost in tudi za razširjenost kranjske sivke v svetu. No, mi smo zdaj to šolo, kot se vidi, smo že kar precej v delu. Notri pa se bo nahajal muzej kranjske čebele. V preteklosti smo že postavili zraven tega objekta obeležje kranjske čebeli, tukaj zraven pa je tudi čebelnjak kranjske sivke. Kar se pa tiče povezovanja z EPK, kranjska čebela je slovenski ponos in zdi se mi, da je pomembno, da pri tem se kdaj spomnimo in s tem projektom definitivno opozarjamo tudi na to, da čebelarstvo ni samo kmetijska dejavnost, je močno prisotno in to od nekdaj že tudi v slovenski kulturi in literaturi. Že največji slovenski pesniki so pisali o kranjski čebeli ali pa prvi slovenski pesniški almanah,
Mihe Kastelica, se je imenoval Kranjska čebelica. Tako da verjamem, da lahko Evropska prestolnica kulture ta naš čebelarski projekt še lepo nadgradi in oplemeniti. Tematika, s katero se vsi poistovetijo, so čebele in čebelarjenje. Ne? Tako smo se odločili, da v bistvu les, invazivne rastline, veliki pa jesen, uporabimo, da zgradimo dom za čebele, v bistvu, da naredimo panje iz tega lesa, torej iz rastline, ki ogroža biodiverziteto, smo se odločili, da podpremo nek element, ki so čebele, ki pa pripomore k večji raznovrstvosti, k biodiverziteti nekega ekosistema. Tako smo v bistvu naredili panje, ki smo jih potem postavili pred park Muzeja za arhitekturo in oblikovanje v Ljubljani. In smo v bistvu preko cele sezone gostili čebelje družine v teh panjih, kjer smo tudi naredili zelene strehe na teh panjih, tako so v bistvu tako še en trajnostni element umestili v čebelji dom. Ne? Došli nazaj v našo družbo in preko Skypa je čas, da se nam javi dr. Damir Globočnik, ki je doktor umetnostne zgodovine in zgodovine, muzejski svetnik in likovni kritik, pa tudi avtor številnih knjig, kot so 12 jezdih mož, 12 zgodb o slovenskih karikaturah, Vodiški čudež, zgodba o Vodiški Johanci, Pesnikova podoba o portretih in karikaturah dr. Franceta Prešerna, pa monografija o likovni satiri, satiričnem časopisu Pavliha, o prvem slovenskem fotografu Janezu Puharju in še o marsičem zanimivem. Mi bomo pa z njem spregovorili o njegovih zadnjih dveh knjigah, o Hinku Smrekarju, katerega 80 let smrti bomo obeležili prihodnje leto, in o knjigi o Trubarjevem spomeniku v ljubljanskem Tivoliju. Doktor Globočnik, lepo pozdravljeni v naši družbi. Pozdravljeni, hvala za povabilo. Z veseljem, hvala, da ste se odzvali. Pa če vas kar smem vprašati, če kar skočiva notri, ne, zakaj je Trubarjev spomenik tako pomemben, da ste mu posvetili knjigo in zanj kar dve leti zbirali sredstva za to knjigo? No, sredstev nisem zbiral dve leti. Prej bi rekel, da sem zbiral podatke dve leti, no, recimo o tem zanimivem spomeniku. To bi vsak, ki se morda ukvarja s kakšnim raziskovanjem, proučevanjem, pač hitro ugotovi, da se potem, ko se poskušiš poglobiti v neko tematiko, stvari kar odpirajo in pač to področje se širi. Trubarjev spomenik je pa seveda pomemben zato, ker je to nenazadnje tudi po mnenju številnih strokovnjakov umetnostnih zgodovinarjev najlepša javna plastika v Ljubljani, še vedno danes tudi, ne. In ker je to tudi spomenik, recimo, na katerega se veže zelo velik delež ali pa del naše slovenske narodne zgodovine in spomenik, ki ima eno zelo zanimivo zgodbo nastanku. Ja, zdaj me pa zanima nekaj o tej zgodbi, doktor Globočnik. Kako je to zgodbo in zakaj v bistvu spomenik stoji blizu pravoslavne cerkve? Je bila prej cerkev, prej kip? No, najprej bi povedal nekaj o nastanku tega lepega spomenika. Oseba, ki je najbolj zaslužna za Trubarjev spomenik, je pesnik Anton Aškert. Anton Aškert je že ob praznovanju 300-letnice Trubarjeve smrti, to je bilo leta 1886, napisal Novi svetnik o Trubarju, skratka enačil ga je z svetniki. Na začetku 20. stoletja pa je bil Anton Aškert ljubljanski mestni arhivar. In uspelo mu je prepričati ljubljanskega liberalnega župana Ivana Hribarja, da bi bilo dobro, da bi tudi Trubar dobil svoj spomenik, tako kot Prešeren. Leta septembra 1905 so predvsem ljubljanski